Kva je dobra stena. A bo to šlo? Ma ja, peva. To je čista uživancija. Komi čakam. Živjo, moje ime je Miha in vi poslušate podcast V steni. Podcast Planinske zveze Slovenije. Skupaj z gosti se bomo podali na različne plezalne in gorske pustolovščine, podoživljali in delili močne in pristne zgodbe. Zdaj pa prevežte se na vrv, dvojno se preverite in stopite z nami v steno. Čaka vas avantura. Tokrat z nami Goraz Hren, vsestranski plezalec iz Velenja, trener športnega plezanja in aktualni selektor slovenske športno-plezalne reprezentance. Človek, ki res pozna športno plezanje v globino, z vidika trenerstva, organizacije, vodenja in seveda tudi preko plezanje samega. Mnogo tega nam podrobno razkrije z prve roke v tokratni epizodi našega podcasta. Pri obisku v njegovem domu se takoj začuti, da se odlično znajde v svoji novi vlogi. Namreč s partnerico Klaro sta postala mlada starša na smejani in radovedni Miji. Kot selektor vodi eno najmočnejših športno-plezalnih ekip ta trenutek na svetovni sceni. To prinaša odgovornost, tudi pritiske in številna pričakovanja. Biti vodja vrhunski ekipi ni mači kašelj. Še zlasti, ko se mnogokrat dela tudi v ne najbolj optimalnih okoliščinah. A kot številni slovenski športniki, trenerji in ostali vpleteni, tudi Gorazd dokazuje, kako se lahko s pravim odnosom, vizijo in trdnim delom posega po vrhunskih rezultatih. To dokazujejo njegove varovanke in varovanci, ki nosijo domov najžlahnejša odličja z najelitnejših evropskih in svetovnih tekmovanj. Nedavno tega tudi z olimpijskih iger. Z Gorazdom sva globoko in podrobno vstopila v svet športnega, skalnega in tekmovalnega plezanja. V pogovoru nam razpre marsikateri pogled z aktualnega dogajanja na tekmovalni športno-plezalni sceni. Vedno nasmejanemu Gorazdu se še vedno zaiskri v očeh, ko se omeni kako fajn plezališče ali kaka dobra smer. Namreč, če tudi popolnoma predan toku svojega partnerskega, družinskega in poklicnega življenja s plezanjem zase še ni opravil. V mislih ima morda še kak projekt 4 v vrsto, tak, ki ga je med drugim tudi opisal v tokratni epizodi. Stopite z nama v steno, z Gorazdom Hrenom. Goraz, živjo. Pozdravljen. Živjo, hvala, da sem prišel v tvoj dom in preden se spustiva v tole plezanje tvoje, da mi povej, kako se pa znajdeš kaj v tele tvoji, bom rekel, zadnji vlogi, si sicer namreč mladi očka. Pa moram reči, da je prav super. Znajdem se čist dober, ampak moram pa priznati, da Klara naredi levi delež vsega tega, tako da mi res ni tako težko. Se pravi, klasični trije vogali so podprti, kako? Tako nekako, ja. Tako. Pa je pridna, Mija, je, ne? Pridna je, ful je pridna. Pač res je taka veseljakinja, ne komplicira, rada je v družbi, tako da nama res ulajša so to novo starševstvo. Kako pa kaj tole zdaj vse skupaj vpliva na tvoje siceršno delo, pa je bilo treba rutino prilagoditi. Pa. Ja, tako bom rekel, ne, da bi zdaj res ful velika sprememba glede tega bila. Mi da s Klaro smo pač že prej govorila, kako bo, ko bo Mija prišla na svet in pač oba dva smo se zavedala, da pač služba gre naprej in bomo že uskladili. Nismo videli nobenega razloga, da se ne prilagodili, da ne bi to lepo špilalo. Tako da moram reči, da vse poteka kar super. Pa se že nakazuje, že kaj z rokam steguje, kaj v višave, pa po kakšnem stolčku mizi, kjerkoli pojsli. Ja, hitra je pa res leze, pa zelo hiter na nogah je že zdaj. Tudi če prijeta s Klaro mimo na kak trening, je tam malo na blazine, spustim se kar zapodil tiste oprimke. Normalno, pač različne barve so zanimajo, res je radovedna punčka in se kar vleče po njih oprimkih že mečken, da, super, da se nagne njih. Ok, zdaj pa pejva midva k tep in k tvojim začetkom. Daj mi malo razlož,
Kako, kdaj, kje si prišel sploh v stik s plezanjem? Toliko vem, da je bilo to v začetku 90-ih in takrat športno plezanje še ni bilo tako popularno razširjeno kot danes. Kako se je to začelo? Kje si sploh prišel v stik? V bistvu kar dost po nekem naključju. Imel sem to srečo, da hodil sem tukaj v Velenje na osnovno šolo Livada, prej se je rekel Veljko Lahoviča, kjer so eni naši fantje, ki so že bili dost v plezanju, si naredili eno boldrco. To je v bistvu pri Gregorju Šeligo, njegov oče je bil hišnik v šoli in tam so se dogovorili, da so lahko pod stopnicami naredili eno boldrco. Takrat je bil mogoče največja gonilna sila tukaj v Velenju Matej Majovšek, kar se športnega plezanja tiče na tem višjem nivoju. In ko sem kot mulce šel v hodo, ko sem šel v garderobo, sem se vedno tam malo pobesil na tisto steno, neki so sicer malo zakrivali, pa smo se sem po strani gor malo švercali pa obešali in tako sem potem šel še z enim sošolcem v rdečo dvorano se upisati v plezanje. A tam je bila pa že večja stena? Kako? Tam je bila pa že takrat glih velika stena in so dejansko že začeli z neko plezalno šolo in tudi enih par naših fantov je bilo to Peter Bračič, Gregor Šeliga, pa Ici, pa Jevšnik. Glavno ti fantje, ki smo potem naprej, ki sem se jim pridružil in sem potem z njimi plezil dejansko vsak dan. Kaj so bilo to za ena leta? To je bilo začet 90-ih? Tako, to je bilo, se pravi, jaz sem začel 93. 93? Ja. In kar se tiče umetnih sten, je bilo to to? Ja, na to boldr se je včasih se kjer tudi se malo dlje pripelo, zato ker je bilo pač, nas bi bilo pač katastrofa, ne, se tega pač ne dela več v take previse, to so bili pač res previsno, pa stropi. Ja, verjetno bi majhen plec, ne? Ja, prostor ne bil, ker je to bilo v šoli pod stopniščem, ampak ja, v bistvu majhen plec, relativno velika stena za tiste čase, no, boldrca. Tako da ni bila slaba, dolga je bila in marsikdo je takrat prišel potrenirati, tudi sem predvsem v navezi z Matejo Majoškom, ki je že bil takrat v tem tekmovalnem plezanju, jaz sem pa šele bil nov v tem in so se fantje tam dobivali, mi smo se pa itak bolj vsak večer tam dobivali. Moramo vsem se spustiti z mislimi v 90-a, ne? Takrat je bilo to še vse relativno novo, ne? Lej, oprimki so bili tudi leseni, urezani kar noto steno, pol ves ta iz kremenčevega peska, pa če res je bilo to old school, ampak takrat se nam ni zdelo, takrat je bilo najbolj moderno, kar smo lahko imeli in ja, super je bilo. In pa se, kakšna je bila takrat pol tale vaša plezalna scena, kako je to zgledalo? Ok, trenirali ste tukaj, kakor ste lahko, sicer pa kaj, v plezališče, v teči? Ja, pač takrat se je res veliko hodilo v plezališča, ne. Takrat je bilo mečken drugač, si sicer treniral na umetni steni za tekmovanja, ampak mislim, da smo takrat vsi hodili pač res dost v skalo plezati. Zdaj nam je bilo tukaj enostavno, mi smo bili pač v tečniku lokalci, seveda pa je tudi Miša Peč normalno, smo hodili dol, ampak pri nas za Velenčane pa je bila to tak večdnevna akcija. Ni se tudi tako danes hodilo za en dan v Miško pa nazaj. Pol dneva. Ja. Skratka, ste spali pod stenam. Pod mrtvaškim plesom non-stop. Pod mrtvaškim plesom v Miši. Ja. Kaj pa v Kotečnik v Lukni? Kotečnik v Lukni se igraje, mogoče prespali, ampak to je pa zdaj nam bilo res toliko blizu, da se je bilo bolj za avanturo, ampak smo se res pelali. Sem pa šel tudi z rolerji pa na štopa, ne, v Kotečnik. Ja. Ja. Ja, ok, kako pa je te pol zanesel v tele inštruktorske in trenerske vode? Kako se je to razvil? Kako si prišel do tega? Pol sem tukaj v Velenju, ko sem sam treniral, so se pač začeli pojavljati še neki mladi fantje, ki so bili radovedni, pa so se nekako poskušali družiti z nami malo starejšimi. Pol sem mene 2-3 vzel pod okrilje, da sem začel malo z njimi eksperimentirati, treniral, z njimi hodil na tekme. Posledično zaradi tega sem pol šel delati izpit za inštruktorja.
To mislim, da je bilo, ker mislim, da je bilo, zdaj, če sem za eno leto kako letnico zmotal, mislim, da se ne bom, ampak lahko se zgodi, mislim, da je bilo 97 leta ali nekaj tega, 97, 98, mislim, da 97. In po me je to nekako kar potegnalo. To raziskovanje, iskanje po internetu, treninge, vem, da sem takrat dosti od Francozov iskal, po kakvom sistemu trenirajo, kake pauze, kako dolge smeri, kdaj kaj. In potem sem se jaz to vse beležil in skupaj se stavljal, malo stestiral, prilagodil na sebe in potem probil to znanje pač prenašati na druge. Vedno me pa bolj mikalo to, malo bolj resno treniranje, kot pa čista rekreacija. Čeprav naj povem, da pač imeti neke skupine, sploh mogoče starejših, kot rekreacijo, mi je super, ker res je tako sproščujoče, zelo dobro videti, kako absorbirajo to novo znanje in pač je res užitek to delati, ampak nekako največja motivacija mi je bilo pa vedno to treniranje tekmovalcev. Pa to je bil že, to je bilo čas še srednje šole ali že študija? Ali... Na začetku še je to srednje šole. Srednje. Ja, potem sem pa še v Maribor študirati, pa sem tam prevzel na APD Kozjak tekmovalno skupino. Potem sem veliko tam z njimi delal. To se resno, takrat sem se pol tudi lotil, ki je bil organiziran prek Planinske zveze oziroma KŠP-ja seminar za trenerje in sem šel pač delati tudi ta seminar malo drugače, to, ko je zdaj, zdaj takrat si delal za inštruktorja, pa si šel pa kar obširen program za trenerje delati. In potem sem bil zmeri bolj noter v to, potem se je tam zgodilo, da sem prišel v stik z mladinsko reprezentanco, takrat sem zelo treniral Anjo Šerbine, ki je ona bila v reprezentanci in takrat sem dobil stik z takrat z selektorjem Borutom Kauzerjem, kasneje še z Anžetom Štremflom, ki je bil tudi selektor mladinske reprezentance in sem z njima delal par let. Vmes sem se vrnil v Velenje in sem tukaj le začel mečken delati z nekimi mladimi. Nisem začel kar tak, da sem prišel, pa sem kar vzel tako malo skupino, ampak sem vzel ene srednje, ampak so pol hiter prikapljali en za drugim ostali, malo bolj perspektivni, med katerimi so pač tudi ti, ki so še zdaj aktivni, kot je Janja Garnbret in Tjaša Slemenšek, naprimer. Oni dve sta, se mi zdi, da 2009, da sem z njima začel delati in s Tjašo še dan danes, z Janjo pa sem do konca leta 2018. Kako so bile to stare, ki so prišle k tebi? Je, to so bile stare cirka, ne vem, 9, 10 let, se mi zdi. Ja? Ja. In to ona je, Janja je sicer iz Slovengradca. Janja je tukaj malo pred Slovengrad, Šmartno pred Slovengrad. In to so se pol vozile punce in ostali iz okoliških. Ja, to so bile v bistvu Janja, ko je bila v osnovni šoli, se je vozila z avtobusom na trening. Tjaša je vedno čakala na avtobusni postaji in posta skupaj prišle. Nista bile samo one skupine, bile jih je tako enih šest. Potem na Zagrade so pa starši, ki so delali oziroma še zdaj delajo v Gorenju, so Janjo pač pobrali in so jo pelali domov. Če ni imela prevoza, njej to ni bilo problem, tudi pri 10, 11 hit na avtobuse priplati na trening in se odpeljati. Vedno je bilo tak, nikoli ni bilo to kak izgovor. Pa ali ni manjkala na treningih? Ne, to pa res nikoli ni manjkala. In trenirala ste pa v tej rdeči dvorani ali kako? Trenirala smo pa vmes se že kaj nauga zrastila. Ja, vmes se je še marsikaj zgodilo. Ne? Se pravi, pa smo mogli iz Livade ven, boldrco podred. Ja. In smo se preselili tukaj le dve ulici stran od mene k enemu kolegu, mojemu Ahtiku. On je imel malo kar veliko hišo, je se imeli en ekstra prostor in smo si tam, smo se stišali v eno sobo not in smo si boldrco zgradili. To nas je bilo kar ene 8 komadov velenčanov, ker smo pa pol res čepeli tam tudi non-stop in trenirali na polno. In šutali. In šutali, koliko se je le dalo. Fajn je bilo on tak zdrav tekmovalni duh, da smo gnali drug drugega naprej. Trenirali za tekme, trenirali za to, da bomo skali, kaj te že razlezili. Se pravi, si tudi tekmoval ali kako? Tudi sem tekmoval, kar dolgo sem tekmoval. Ja. In sočasno pa skala. Sočasno kaj te je pa bolj vlekel? Tekmovanja, plastika ali bolj skala? Tem sem več kot
ali me je kjer vprašal, ali pa sem razmišljal večkrat. Pa zelo težko bi se definiral v eno smer. Ni mi bilo problem trenirati na plastiki, rad sem treniral. To mi je bil pač nek vsak dan in čist normalno. Po obdobjih sem se loteval pač res, res zelo striktno, zelo zares. Mogoče kdaj pol, po parih letih vem, da sem imel eno leto, mogoče malo krizo, pa sem bil bolj na, pa sem bil bolj na snowboardu. Ampak hitro sem začel plezanje pogrešati, pa sem se vrnil nazaj. Sem pa že po naravi tak, da če se z enim športom začnem ukvarjati, me zanima sam, če se lahko zelo, zelo resno z njim ukvarjam, ali pa za rekreacijo mi je pa tako mogoče, kdaj pa kdaj, da se zmenimo, ne potegne me toliko. Se spomniš prve 8A, ki si jo zategnil? Ja, se spomnim. V bistvu z Mejoškom smo bilo v tečniku, v Gorniku sem zlezel. Res? Četrtem poskusu, vem, da me je on tudi napalal takrat. Smo šla plezati, jaz sem imel prej 7B največ splezano, ne? On je tam en projekt plezal in pa me je pač poslal to smer. Sem šel dvakrat na top rop. Pa naslednjič, ko smo bili, smo... A sem nekaj malo žleht, s kamnom ali brez? Takrat s kamnom. S kamnom. Ja, tudi poslali, tudi poslali so me s kamnom, vsi so lezli s kamnom, takrat ni bilo to nobena dilema s kamnom, brez kamna, to se je razvilo kasnej. Kasnej. Seveda sem se v ne linije tudi brez kamna zlezel, ampak nimam jaz tukaj nekega problema s tem kamnom. Ja, ok. Kako pa je pol prišlo tvoja pot do selektorja oziroma v tele višje vode na ravni Slovenije? Ja, tako sem že prej začel, sem rekel, sem bil zelo pleten, ker enih 6 let v mladinsko reprezentanco pol, ne. To je tudi bilo tisto obdobje, ko je Anja začela tekmovati, mislim, že prej Anja in pa kasneje še Janja in Tjaša in v bistvu sem jih imel kar še Zan Sudar, pa Kiljančo, pa Nejc, pa kar nekih je bilo, v bistvu se je tule razvila kar ena taka dobra skupina. Jaz se spomnim, da smo tudi kdaj šli na kako mladinsko tekmo, pa je kar en poln kombi skoraj štartil tukaj le iz Velenja. Ker je bila neka dobra družba, veliko dobrih plezalcev. In tako sem takrat z mladinci delal, potem pa je 2016 prišlo do menjave članskega selektorja in so me pozvali v bistvu k kandidaturi. Moram priznati, da takrat res nisem vedel, kaj naj naredim, a bi šel v to ali ne. Sem se zelo, zelo, zelo dolgo odločal. Poklical me je tudi kdo drug, ki je imel interes, da bi kandidiral, pa če bi pač bil v njegovi ekipi. Sem se prav na zadnji dan odločil, da ajde, če pa zarinem v to, bom pa pol kar tak zarinil, da bom sam kandidiral za selektorja in v podpori takrat vseh teh članov, ki so pač me pozvali tudi, da to kandidaturo vdam, sem se pol pač fiksno odločil, da grem v to. In pol na polno. In pol na polno žlico. Ja, daj mi povej sploh, mogoče si vsi ne predstavljamo najboljši, kaj pa je sploh pravzaprav vloga selektorja. Ne? Pa pol mi boš razložil, kaj si tudi kot trener, oziroma da si mačkem tele pojme razčistimo. Ne, da bom razumel jaz pa ostali tudi. Kaj pravzaprav je tvoja naloga kot selektor reprezentance članske? Ja, glavna naloga je, da pripeljati sezono čim uspešnejš skozi leto. Ok, ok. Pri tem mogoče ne zapraviti preveč denarja in pritiskati, da ga še nekaj dobimo, ker ga je pač žal vedno premalj. Ampak ja, no, mečken zahec. Se pravi, kot selektor prvotna naloga je, ne, da zberem ta prave tekmovalce, ki bojo šli na tekmo. Zdaj, kak to poteka, mi imamo, ko pride koledar za novo sezono, jaz vežem vse datume noter, potem pa v koledar s treneri, ki mi pomagajo, zdaj je to tukaj Domen Švab pa Luka Fonda, še prej je bil z mano ekipi Urh Čehovin. Pogledamo te koledarje, kdaj se kaj približuje in se mečkem pogovorimo, kjere treninge, kdaj bomo naredili še za reprezentanco, kar se nam zdi v določenem trenutku najboljš, da bi bilo za njih.
predvsem zdaj je največji fokus v te nove settinge v balvanih in v težavnosti, da se jim le omogoči dobre smeri in da lahko naredimo dobre treninge. Počasi se z vedno več infrastrukture to tudi izboljšuje in je lažje. V tem, ko včasih, ko sem 2016, pač še ni bilo, ni bilo niti boulder scene, zdaj imamo že trening center, smo to delali na bouldercah. Pač, lahko rečem, improvizirali, ampak ja, tako se je pač treniralo takrat, tako smo pač šali naprej. Se pravi, naredim nek plan, letni plan treningov, ne za vsakega tekmovalca posebej, zato ker pač pri nas je še vedno tako, velika večina ima osebnega trenerja. Ne? Ja, to se vidi recimo, ne? Ja. Se spremlja malo po centrih. In tudi čist normalno je to, jaz mislim, da je to kar, kar dober sistem, zato ker, ker si lahko vsak vzame dovolj časa za svojega varovanca, ne, in jih nima preveč na kupu. Mislim, da se dobro dela, jaz mislim, da je trenerstvo v Sloveniji kar dobro razvito in se tudi rezultati kažejo na to, ne. Že od nekdaj in tudi zdaj naprej. Potem pa sestavimo ta plan glede na sezono. Zdaj, če čisto rečem, naprimer, na začetku leta smo začeli z reprezentanti skupaj delati že s 1. decembrom. Letos imamo malo več treningov razpisanih, ampak je stvar čisto taka. Jaz razpišem treninge, a gre to zdaj za balvane ali za težavnost, v tem primeru za enkrat zdaj le še v balvane. In pol nekako določim tudi mečken obvezne in neobvezne treninge. Ne? Neobvezni zgolj zato, ker če je treningov malo več, da, ne, da s tem ne prekinješ nekega mogočnega procesa treninga, ki ga ima nekdo na individualni ravni, da lahko v miru trenira. Po drugi strani pa se omogočiš dober trening, v kakor imajo željo, pač potrebo potem, da se ga udeležijo. Moram reči, da, da je letos res pač res poskrbimo za dobre treninge in tudi udeležba reprezentantov je zelo, zelo dobra. Potem so pa ti obvezni treningi, gre pa bolj za to, da imam jaz en dober pregled na tem, kaj se dogaja, ne? Kako kdo pleza, v kakšni formi je, da probam pač prenesti tisto, kar vidim na treninge, ali jaz, ali ostali treneri, ko so zraven, na tekmovce. Pač gre predvsem za neke treninge na nekih postavitvah, kjer pol opaziš neke napake ali pa iščemo te bete rešitve, kot pravimo in, in vadimo skupaj s tem, ne? Izpopolnjujemo, probamo, v bistvu dostkrat probamo dodati to neko piko na i, in omogočiti čim boljše pogoje. Ta tretja stvar, ki je pa še najbolj pomembna, mogoče tudi najmanj prijetna, je pa, so pa izborni. To gre pa ponavadi za simulacijo tekem. Naredim eno serijo 3-4 izbornih simulacij. Vedno so nekje v času, ko se počasi začnejo približevati tekme. Se pravi, prvo izborno bomo imeli naslednji teden imamo že 2 izborni tekmi. Takrat pa gre pol za performance. Takrat se včasih pol pač pokaže. Lahko je nekdo na treningih bil skozi zelo, zelo dober, ampak ona tekma in živci pač naredijo svoje, pa se lahko rezultat mečken obrne. Ne? Ampak na koncu je tek na tekmi in zato pravamo simulirati pač tekmo. Naredimo te izborne treninge in na podlagi rezultatov in videnja, bom tako rekel, se na koncu pač z ekipo odločim, kdo je ekipa, no, ki bo šla na tekmo. Ja, pol je pa to mečken odvisno zdaj, kje je tekma. Ne? Kolikor je tekma nekje daleč, da so potrebne neke letalske vozovnice, dražje namestitve, je definitivno število tekmovalcev manjše, ampak vsi, ko so dovolj dobri, definitivno grejo. Ne? Če pa so tekme tukaj lepo v Evropi, ko se večinoma odpravljamo s kombijom in je vedno še prostor kombijo, pa stroški relativno nižji, no? Se pa tudi zato, ker si nekateri zaslužijo, pa so mogoče bili na meji, da niso bili zbrani za tisto daljšo tekmo, ali pa gre za to neke mlade, za izkušnje, pa ponavadi, kakor nam kvota omogoča,
ki je odvisna od našega uspeha v prejšnjem letu, potegnemo sabo širšo ekipo in... Da se izkušnje nabirajo tudi za tiste, ki točno niso tako, točno v tako. A planu. Daj mi razloži, kako recimo ne, nam rekreativnim športnim plezalcem, recimo tudi, če si najdemo kakšen projekt, pa treniramo, pa danes sicer je tudi na spletu, literatura je veliko informacij, kako se to lotiti, ampak ko pa pol gledaš ekipo vašo, tvojo, recimo na tej najvišji ravni, se zdi pa nekomu, ki stvari ne pozna toliko od bliz, pa skoraj nepredstavljivo, kako je lahko iz človeka iztisen tis maksimum glih ravno na ta prav dan, na ta prav del sezone, ne? Kako tempera te forme, kako pravzaprav vso to vedenje, znanje, izkušnje, ki ga imaš pol v praksi iztisniti iz tvojih varovancov? Ja, več faktorjev je za to. Ne? Pač prva osnova je dober trening v pripravljalnem obdobju. Ne? Pač vi morate vedeti, da to, kar vi gledate, berete, za temi uspehi je res, res velik dela in to je njihov nek življenjski vsak dan in res jim je glavna skrb vsega dneva je, da grejo na trening in da dajo na treningu maksimum od sebe. Ne? Kot sem že prej rekel, res je dober, ker imamo trenerstvo zelo na visokem nivoju, in lahko zaupajo trenerjem in se saj s tem ne obadajo, tako lahko pridejo na trening in se predajo treningu. Ne? Zdaj, seveda vedno je kak individualc, kot, ki mogoče mu bolj paše sam delati, ampak ko sem rekel, velika večina pa ima trenerja in se mu preda in njegova skrb je, da pač trenerjeva, da stisne čim več na treningu iz njega, da naredi dober plan od atleta, tekmovca, pa da sledi pač da temu, res ne? Sledi temu in da tam maksimum od sebe. Se pač vsak, jaz mislim, se zaveda, če ni to na 100%, pol pač napredka ni, ne? Ti moraš res se gnati. In oni se res žene vlagajo v sebe, tudi v fizioterapije, v strečinge, doma se posvečajo, v gibljivosti, res skrbijo zase. Ne samo na treningu, ampak tudi doma se še nadaljuje. All in, 100% pristvarijo. Daj mi razloži to, v tem timu ne, si prej že omenil več trenerjev. Kaj so pa še kakšni drugi strokovnjaki, ki jih tudi uporabljate? Ne? Ker si predstavljam danes na taki ravni vrhunskega športa, mora biti neki bolj kompleksen pristop, neka interdisciplinarnost. Ne? Fizioterapevte si omenil. Tako, še, s kom še sodelujete? Dost se dela, dost se individualno še posveča marsi čemu izven treninga. Ne? Predvsem ne gre samo za fizioterapijo, za neki, ko te že neki boli ali pa odpravi neke poškodbe, ampak za, če lahko rečem, eno redno vzdrževanje, ne? Preventivo in tudi razvijanje nekaterih sposobnosti še, ki jih mogoče je dobro, da se delajo ločeno od samega rednega plezalnega treninga. Ne? Tako da dosti hodiš še na neke funkcionalne vadbe, fizioterapijo, ne kot samo fizioterapijo zdravljena, ampak preventive in dodatne neke vaje. Zdaj že skor nihče ni, da bi ne bi sodeloval s psihologom, pa tudi neki, kar nekaj jih ima že nekoga, da pogleda mečke na prehrano nutricionista. No, to me zanima, sodelovanje s psihologi. Ne? Recimo, če sem jaz najbolj domač v alpinizmu, ne, smo doskrat rekli, ali pa še vedno govorimo, da na konci je glava pomembna. Ne? Ali bo nekdo zdržal neke pritiske, zdaj, ok, alpinizem je druga zgodba, ampak ima pa športno plezanje, balvansko, ne, tudi hitrostno, skratka tekmovalne športne discipline imajo pa tudi nek močen moment in tist pritisk same tekme. No, to je to, ko si v bistvu že s prvim vprašanjem začel. Ne? Jaz sem zdaj sam pretekmovalno pa priprave v obdobju omenil. Po se pa tekme začne približevati in tako si sam rekel, glava je lahka, dela čudeže. Ne? In jaz verjamem, v svetovnem pokalu je mnogo športnikov, ki so fizično zelo dobro pripravljeni, ampak
realizacija na sami tekmi v pravem času, biti v pravem času v formi, predvsem pa, da je glava ta prava, da ne podležeš pritisku, je pa druga stvar. Ena je, da nekateri to imajo oseb, nekateri morajo pa to pač uložiti malo več truda. In tukaj je psihologija sigurno ena taka stvar, ko se splača v to vlagati in delati s tem korak naprej. Koliko zares psihologi so upleteni v vse tele procese? Na ravni mogoče individualnega pristopa, skratka, ko je športnik atlet z svojim trenerjem ali pa pol na ravni reprezentance? Lej, s psihologom je zmeri tako, se veš, včasih si ti hotel dati nekomu, komu ni šlo nek na svet, pa ja, pa sprost se, pa ne vem kaj. Ja, to je zelo enostavno reči, pa ne vem kaj. Teh časov definitivno ni več. Ne. Tukaj gre bolj za, za res korak v profesionalno smer in, in to so pol čist postanejo osebne zadeve in čist iskreno, kaj se pogovarja psiholog in en atlet, ne vem. Jaz to, razumljivo, seveda. Ja, jaz to probam vedno skoordinirati, ko mi pač reče nekdo, ja, jaz se, lahko se tudi samo iniciativno loti, sem pa dosti jih že imel, da so pač ja, bi pa probal s psihologom in jim skoordiniram to. V večini primera gre to prek Inštituta za šport, tam je naš kontakt Tomaš Šerant, in potem poiščemo nekega psihologa, oni se potem dogovorijo za te srečanja, za ta srečanja in od takrat naprej imata ona dva to čez. Pa je dost vpliva, ker psihologov oziroma dost sodelovanja z njimi, ker človek si tako laik si predstavlja, ok, telo si, ne, pripravam, delam zgive, treniram, zdaj govorim ja, za nas ja. Rekreativce, ne, ja. Se bom našutal, ne, ja. Natreniral, pa grem lahko že jaz recimo nek svoj projektič in grem po smer in mi začne kar srce nažigati. Sem pa tudi imel nekih malih izkušenj iz tekmovalnih športov, sicer iz tekmovalnega lednega plezanja, pa vem, ne, da tudi pred samim vstopom v smer se puls malo dvigne, ne, sicer pa se to gre, ne, ampak vem pa, da je že pri sebi, da je to kar močen vpliv in kako je sploh sicer v vrhunskem športu fokusa tudi na ta del, ne? Ker ok, to smo si že razložil, je individualno, ne moreš nekaj pospraševati na vse, ne? Vse gre to s posameznikom, ampak kako znanost danes in tudi pol končni fazi, kako praksa sledi, pa tudi temu segmentu, ker če verjetno je temu delu fizičnih priprav in strategij tako velik in morajo biti, ampak tudi koliko je sicer... Ja, teh... tako si sam rekel, ne, ti si lahko ful fizično pripravljen, ampak pol, ko prideš pod steno ali pa pač pretitis na stop, če padeš v nek krč in če se ne znaš sprostiti, oziroma eni sprostiti, eni napaliti, ne, pač ti svega performansa ne boš mogel pokazati, ne boš mogel dati svega maksimuma tega in hvala Bogu se je tudi v plezanju dvignil odnos do tega pristopa zelo, zelo, zelo na visok nivo, ker še v začetku mojega mandata ne, se niso tako odličovali za psihologa. Nekako jim ni bilo čisto to neko... Mogoče niso čisto razumeli, za kaj gre in neko brskanje po glavi, mogoče na kateri so pač, ali so se počutili, da to ne rabijo, ali pač niso toliko verjeli v to in z leti, mogoče to, da se vidi, da se v drugih športih to veliko dela, je tudi nas pripeljalo v to, da se s tem več dela in... Ampak kakšne trike pa morate imeti, take čist domače prijeme, razen tega, da sprostce, ko nekdo gre, recimo. A dobro, triki so lahko mogoče, kar lahko jaz naredim v zadnjem trenutku je, da če sem na ogrevanju zraven, da tekmovalca ogrejem tako, da ga pripravim, da se dobro počuti. A ne? Mečkrat moraš paziti, kaj se stavljaš, pa če res se proš potruditi, da ga ogreješ, da ko gre ven iz cone, da se počuti dobro, da je imel nek uspešno ogrevanje za sabo. A ne? Da se malo nahajpa, točno to. Da mu ne zbijaš morale. Tam. Ja, no, definitivno, to definitivno. Si ne želiš narediti, verjetno bi tudi poslušal kaj na ta račun. Ne? Ja.
In to je tista pač ena naloga tik pred zdajci, ki jo mi lahko naredimo, ampak drugače pa je vse ostalo na tekmovcu sam. On je pripravljen na tekme, zato ko je pripravljen, vlože je veliko truda v to, pripravo se je psihično in fizično in zdaj na njemu, da pač zrealizira to stvar in vse to leži na njegovih plečih na koncu in od njega je odvisno. Ker če pomisliva, no, to boš ti sploh razumel, ne, kako plezanje pravzaprav v vseh oblikah še vedno pridobiva na popularnosti. Ne. Vprašanje, če je ta trend popularnosti že doživel vrh, verjetno ne, ne. Tudi vidimo, kako postaja plezanje neka globalna stvar, zdaj z olimpijskimi igrami je to še dobil dodaten pospešek. In tudi tekme postajajo če dali bolj večje. Ne. Tudi v Sloveniji smo lansko let videli, ko se je tekma iz Kranja preselila v Koper in kakšen dogodek je to bilo. Ne. To je bilo zdaj, če je bilo včasih neko dvoransko zaprto vzdušje, je to bilo v Kopru neko stadionsko vzdušje za tisoč gledalci in navijači in je bilo res norija. In to verjetno tudi počge tekmovalce. Ja. Pa spet, tudi vas, ne? Spet moram reči, spet sem že tako dolgo, pardon, spet sem že dolgo v tem, da sem šel skozi, točno skozi to, a ne, od plezanja, ki je bil en garažni šport, a ne, ki ga noben ni poznal, ne. Konc koncev še, ko sem se jaz želel plezati, je oče bil, kaj pa vem, a ne. In sem se res komi spogajal za treninge. V dvorano, enkrat na teden treninge, ne, kak se je pa razvijalo, da nima, se je zih, pač drugače. Zih, si se švercu, okay. Seveda sem se švercu. Veliko sem se švercu. No, od takrat in tudi, ko sem že delal kot trener, pa kasneje tudi kot selektor, še spet ni bilo tok, ne. In ja, dejansko pač rezultati pri nas in tudi po svetu, po ostalih državah, ne, so lokalno pač na državah pritisnali na to, da se je medijsko bilo zmeri bolj prepoznavno in če gledam danes, če že sam Janjo pogledam, kako bi jo vsi radi vse posod imeli, ja. Noro, ne, to si takrat nisi mogel zamisliti, ne. Zdaj se pa komi otepa, mislim, ker vsak bi že imel nek intervju, pa srečanje, pa ne vem, ja, kaj, ampak zgolj on to preprosto ne more. No, seveda. Se spomnim, že ko so bile tudi prve zmage, ne, pač ni bilo to zdaj kar tako vse posod za prebrat, ne. Dan danes je ali je prvo, drugo, tretje mesto ali je karkol, je naslednji dan marsikje v novicah, prispevki se snemajo, televizija gre zraven, novinarske konference imamo in res se je to razvilo in posledično zaradi tega je pač plezanje tudi tako v porastu, ne. Prišlo je širši publiki na uho, ne. In res veliko ljudi se zanima za plezanje, kakor se menim s kolegi pa z drugimi društvi, posod imajo isti problem, premajhno infrastrukturo, preveč zanimanja in že tudi sam pri nas, no, lahko rečem, je bilo, ko smo začeli s plezanjem letos, je jih 60 otrok ostalo na čakalni listi, a ne. Verjam, da drugi enako ali pa še več, a ne. Pa kaj, ni infrastrukture ali tudi kadra, ni, ja, trenerskega oziroma ljudi, ki bi imeli skupine? Ja, trenutno jaz mislim, da se še vedno je problem infrastrukture, ne. Ker tudi to, ko se je zgradilo zdaj, ne, ko imamo v Ljubljani pa v Kopru, pač pejte en popovdne tja pogledati, pač to je toliko ljudi noter, to je res je gužva. In, ja, in lahko rečemo tudi, da manjka, tudi kader manjka kdaj, ampak včasih, ko sem nekje na eni steni, ko je taka gužva, tudi če imaš še ne vem koliko kadra, se ne moš več toliko ljudi noter dati, a ne. Je polno. Je polno in mislim, da je, sploh pa če pogledamo, ne, zdaj tukaj v Sloveniji, eno Ljubljana ima neki plezalnih centrov, ne, pa so polni, potem je pa en Maribor, ko pa nima nič skoraj, ne, ima en manjši plezalni balvanski center, ki je tudi poln in to je to. Zdaj, hvala Bogu, se bo spet nekaj razvilo, a ne, v Slovenski Bistrci pa na Koroškem, ampak še sedaj mislim, da popraševanje je zelo veliko in da bi bil zdaj padec sploh z Janjo in z olimpijskimi igrami,
mislim, da ni straha, mislim, da bo plezanje še en čas v velikem zanimanju, celo mogoče še vedno šlo v porast. Daj mi pa še razloži to, ne, že iz alpinizma se nekako ve, ali pa Slovenija velja za zelo pomembne tudi mednarodne akterje. Ne? Slovenski alpinisti že leta dosegajo velike rezultate. Zdaj je to tudi prišlo na športno plezanje. Kako pa ti vidiš ta slovenski fenomen po svoje? Zakaj se Slovenci tako radi plezamo? Zakaj nismo, na primer, toliko močni fuzbaleri? Pa se ne, da nismo, ampak kako gre to zaradi našega karakterja? Kaj je ta neka skrivnost? Ker tudi dostkrat recimo tujini to kdo vpraša. Ne? Ja. Kaj je vaš mislim, recept? V štartu lahko rečemo generalno, ne, da v slovenskem športu imamo kar veliko uspešnih športnikov. Ne? Se pravi, se Sloveniji dela dober, grize se otroci, tekmovalci, atleti si pa če res želijo to in je nekako kar v naši krvi, da se nečesa nekdo loti in res tiši naprej in zaradi tega se potem lahko izluščijo neki šampioni. Ne? Tako da vedno me vprašajo, ja, kak to, pač jaz se v hecu rečem, ja, zakaj smo dobri, ker pač tradicija taka, a ne? Dejansko imamo pač, ja, že od nekdaj stik, ampak sej tudi zdaj ima vedno več držav, ampak zato so se tudi verjetno razvile v plezanju tudi. Videli smo v zadnjih letih preskok nekaterih držav, ko so naredili res, res napredek. Ne? In to je, jaz verjam, tudi posledica tega, ne samo, da se je šport razvil, ne, pa da je boljša infrastruktura pa znanje, ampak mi smo od nekdaj imeli stik z najboljšimi doma, na domačem pragu. Ne? Že Martina je bila vrhunska športnica in že ona je imela od zadnji punce, ki so ji sledile, ki so jo hotele premagati, ki so hotele biti tako dobre in imele so vsak dan možnost imeti v pogledu to, kam sodijo približno. Ne? In tako imamo tudi že od takrat naprej, ne? Maja, Natalija, Mina ne? In vse te generacije so šle ena za drugo, ne? Tako sem tudi po imenih našteval, na katero so bile tudi neko obdobje skupaj in zdaj je Janja in so še drugi, Luka Potočar se je zdaj razvil, ne? Pa je prej bil Domen Škofic, pa Jure Bečan in skozi je bil ta stik, koliko dober može biti, da si lahko v stiku z najboljšimi in to nas je nekako gnalo, lahko smo se opazovali med sabo, tišali naprej in se mi zdi, to je bila ena, vedno taka naša prednost, da smo lahko bili skozi dobri in da smo še zdaj najboljši. Enkrat sem govoril z enim švicarjem iz njihovega kluba plezalnega, nacionalnega, sva čist močkan se pogovarjali o teh stvarih in je rekel, da verjetno je ena prednost Slovenije tudi v tem, ker je relativno majhna in je reprezentanca skratka vsi ste na kup ne, in to ne, se je zdaj si lepo razložil. Yeah. Se drug druzga v bistvu bodri, ne, če grdo rečem hajpa ne, in si tako, kaj si rekel, se vidi, kdo je tam, kam je treba jeti. Ker marski je po tujini, so pa v večjih državah raztreseni, ne, pa bolj individualno trenirajo in mogoče tako, je to tudi prednost. Tudi v tem sem se že večkrat s tujimi trenerji pogovarjal, tudi sem me že vprašal, tudi sem že razložil, kako bi se te stvari lotil v njihovom primeru, če je bil tako velik, ampak nima veze, ja, pri nas je res, pri nas, če skličemo reprezentančni trening, je vsako eni uri tama, ne. Ni, da se mora na letalo vsest pa pripeljati drugo mesto ali ja, celo državo. Ne? To je sigurno prednost. Ne? In tudi izven treninga se naši srečajo in naredijo kak trening skupaj ali pa se vidijo ali pa kakorkoli. Pač je to, pri nas je to nekaj vsakdanjega lahko. Ne? In ni tak en individualist mogoče čist zaprt zase in pol mečke ne ve, ki je. Sej tudi komu vrhunskemu športniku, tudi to zelo odgovarja, ne? Noče biti skozi izpostavljen. Pač zavedati se mora, sploh, če je nekdo najboljši. Ne? Najboljši na treningu je tak, ne? On pridobila zelo malo, ne? Hiter lahko pa veliko zgubi. Ne? Ker njega vedno si lovijo. In če dama enega, ko je najboljši, on pride z nekom na trening in pač od sebe pričakuje, da bo najboljši, ne? In ko je najboljši, ni pridobil nič. On je sam pač, ja, se vem, da sem najboljši in mogo sem biti, ne.
Če pa na treningu ne bo najboljši, je pa samo nek izgubo, ne? Je pa sam pač mogoče malo padeti samozavest, sej, lahko te tudi to počge, ne? Ampak v dosti večjem riziku je, ko pa nekdo, ki je slabši in trenira z boljšim, ki lahko samo dobro potegne ven iz tega. Ne? Razumem. In tak, zato včasih pač tudi razumeš, da se pa kdo hoče se en mečken zapreti, pa ne biti vedno izpostavljen, ne biti, čeprav je to neka pozitivna konkurenca, ne, borba, ampak jo nočeš vsak dan prenašati, ne? Zato včasih se vsem dobro tudi mečkem odmakne. Kako pa vi treneri pravzaprav držite stik z vsemi novostmi, z vsem tem, kar se spreminja, ali pa kako iščete neke izboljšave, kako narediti vaše varovance, recimo še boljše, si ustvariti neko dodano vrednost, neko prednost, ne? Zdaj, glavna stvar tukaj trenutno je, če lahko izhajamo iz tega, v treninge zaupamo, ne, v dobro delo pri nas, v to, s tem se mi zdi, nimamo problema, ne. Ni pa to edini faktor, ne. Pol, kar lahko, na čem zelo veliko delamo, da pravamo dodati, je, na primer, letos, če ti povem, da sem, ko smo pripravljali za treninge, te root settinge, postavitev, na primer, balvanov, sem zelo iskal mešane ekipe. Ne? Včasih smo dosti delali samo z našimi postavljalci, pa se je dosti ponavljalo. Letos v mnogih postavitvah več kot dvakrat nihče ni postavljal. Ne? Več tujcev smo poklicali, še jih bomo in s tem delamo nekaj mečke na raznolikosti in mogoče, da pač poznaš mečken stil, tudi drug stil, da se ne vseljuje skozi isti stil in da so raznoliki stili, da imaš ta zmeri širši nabor izkušnje po določenih postavitvah, ker dostkrat se pozna, ne, ko pride en tujec postavlja, da je lahko čist drug slog, ko pa ga ima nekdo drug. Ne. In to je ena taka stvar. Druga stvar je dan, ko je zelo pomembna, je nabor oprimkov. Ne? Ja. Ti probaš, da se ne zgodi, da priješ na tekmo, pa se tvoji tekmovci prvič vidijo te oprimke. Ne? Ampak vse te stvari so zelo finančno povezane in tukaj imamo pa velike borbe. Ne? Kaj si lahko prevoščimo in kaj ne, ker te stvari pač stanejo veliko. Ne? Mm-hmm. Oprimki so cene šle gor, mislim, pač brez veze. Ko sem jaz začel plezati, si ti kupil oprimek za, če zdaj rečem, za 10 evrov je bil že zelo dober. Ne? Zdaj je zelo dober na rekovajih oprimek 250 evrov. Ne? Rabiš jih pa neskončno. Ne? In zato je to pač toliko finančno povezano. Ampak ja, moraš slediti trendom, moraš to naročiti. Ravno kar smo spet pač nekaj naročili, kar pričakujemo, da se bo na svetovnem pokalu pojavljalo in te stvari. Mečkem pogledati, kdo je postavljalec, kakšni stili so, kakšna je stena, kaki so nakloni. Na tekmah. Ja, probati se nekako temu prilagajati in probati narediti čim boljše treninge. Kako pa si ti doživel ali pa kako doživljaš pravzaprav? Se to je nek tak evolucijski proces, ker plezanje se je pa spremenilo v 20-ih letih, to govorim v dvoranskem, ne, se pravi na umetnih stenah, iz neke malih oprimkov, kjer je treba stiskati na mejhne, ne, kakor smo rekli, treba krimpati na polno do tega, da zdaj se po teh velikih volumnih mečajo, laufajo, pribelvanjih, pa tudi v težavnosti se vidi je ta velik vpliv vsaj nekemu lajku, ne, se zdi, da so pravzaprav smeri v težavnosti sestavljene iz pet zaporednih balvanskih problemov in se potem mečajo, pa v mesi treba še kaj stisniti. Kako se te spremembe ti gledaš, ko si zdaj že praktično 30 letja v temle športu, v teh vodah? Ja, meni drugač definitivno ta stil, ko je zdaj, je bolj gledljiv, ne? Atraktiven. Bolj atraktiven je. In to je dejstvo in atraktiven je to, da včasih presega neke meje, no? To tudi moram reči. Iskreno pač, meni osebno, ko sem bil mlajši, meni bi bil všeč ta stil. Ne? Ja. Rad sem bil poskočen in bi mi to bilo cool. Takrat je bilo pač čist drugače. Tudi super. Ampak ja. Omes, kaj se je zgodilo, bi jaz rekel, ko je prišlo to ven, ta parkur,
plezanje, ne, skakanje po tvorinah. Nas je mogoče vse skupaj malo preveč zaneslo. No? In je, pol si gledal en finale in je bilo še samo skakanje in premalo plezanja za moj okus. Ne? Jaz sem mislim, da je fajn, da je kakšen koordinacijski balvan, je zdaj klasika, da je kakšen ta plata, slep, da se pleza dost po nogah. In mislim, da mora še vedno ostati, da moraš pa za nekatere balvane biti preprosto zelo močen in tehnično podkovan, da jih lahko preplezaš, a ne? Da nisem v koordinaciji fora. A ne? Ampak mislim, da se je zdaj to vse nekako uravnotežilo vse skupaj, da zdaj dostkrat je na tekmi že tako, kot mora biti, da so se le razporedijo skozi balvane različni tipi plezanja, da ne gre sam, tako sem rekel prej, samo skakanje po nekih tvorinah, ki je sicer atraktivno, ampak smo se na koncu vseeno vprašali, a je pol pač najboljši plezalec, on ko je zmagal, ne? In zdaj se mi zdi, da je zmeraj več tega, da sen moš pokazati, da si fizično pripravljen glih tako, ko pa umiren v plati ali pa koordinacijsko podkovan. Kam pa misliš tako, zihar zagotovo razmišljate malo trenerska ekipa, kam ali pa kako se bo pa to razvijalo še? Če mečken se zazreva v prihodnost, da se nakazujejo, kam bo to šlo? Je zdaj trenutno, mislim, moja osebna želja, kam bo šlo, ker je zdaj ta fama okrog olimpijskih iger največja, je pač to, da se discipline ločijo, da se medalje ločijo po disciplinah. Povsem. Povsem. Kamot kombinacijo na koncu razglasijo za tistega, ki je vse tekmoval. Dobro došlo konc koncu, če je to pač ekstra medalja, ampak zelo rad bi videl pa, da ima hitrost svojo medaljo, balvani svojo medaljo in težavno svojo balvano in da postijo tem plezalcem, da jih ne silijo to, da si multidisciplinc, ampak da preprosto pač delaš to. Si specialist. Kar, tako. Tudi enega, ko je šprinter na 100 metrov ne silijo v maraton in... Drži. In to se mi zdi čisto... No, kaj so pa ravno pri tem, da mi razloži pred olimpijskimi igrami, ko ste zvedeli za tale format trojčka na olimpijskih, kako je bil prvi, ali se je to postopoma nakazvalo, da bo to šlo, ali je bil to bum, tako lepo in pravzaprav, kdo je to odločil, kako je sploh prišlo do tega in kako ste takrat vi, ko ste globoko v teh vodah sprejeli? Ja, IFSC z Mednarodnim olimpijskim komitejem so se pač nekako odločali o tem. Moje mnenje je še vedno, da so bili, da IFSC mečkem premehek bil in da je prehiter popuščal. Sicer so obrazložili par argumentov, ki so pač po moje padli. No. En od teh je samo ena olimpijska medalja. V Tokiju, med tem, ko je skejtanje bil prav tak nov šport, pa je dobil dve medalje. A ne? A to je bil mogoče pritisk OKS, ja, olimpijskega komiteja mednarodnega? Seveda je bil pritisk mednarodnega olimpijskega komiteja, ampak gre za to, kako se ti odzoveš na ta pritisk. Ne? A se ti pač si čist v rožicah za to, ko so te povabili na olimpijske, kar po eni strani razumem, da si, ampak ne pa za vsako ceno. A ne? Ne vem, kako so pri skejtanju pač naprimer to zdrli, ampak verjetno sem pač razložili, lejte, to gre za to dve različne discipline, a ne, in so pač nekako se zmenili, nam se pač nekako ni uspelo, zdaj, a je to zaradi tega, ker smo dejansko imeli tri discipline, ne? Oni so se nekako zapačili za te dve, pa tudi verjam, da je še kakšna, ne? Ampak nekako se nas pol stisnili, da bo ena medalja in da se moramo odločiti, ali bo to hitrost, ali pa bo to kombinacija. Seveda je bila odločitev, ni bila toliko težka, da bo to kombinacija, ne? Pa je to... Ampak sem tudi IFC še lani umihno s njim rekel, da pač, ko smo se pač vse to bolj pogovorno kot uradno, da so bili premehki, nekako moram reči, da so mogoče skoraj priznali, da je res se nekako tako odvilo preveč, mogoče preveč hiter se odvijalo. In... Pa kako so pa lahko zapeli tok na hitrost, pa recimo, ja, hitrost, zaradi neke atraktivnosti? Jaz razumem, to pa popolnoma razumem, pač oni so pripeljali dejstvo nov šport, kaj je najbolj razumljivo? Definitivno hitrost najbolj razumljiva, ne? Yeah. Kdo pride hitrej gor, je zmagal. Ne? Vsak, ko gleda po televiziji, mu je jasno. Pri balvanih je zelo bolj težko. Ne? To lahko razumem, ja. In ta enostavnost in sploh merjenje časa, svetovni rekord. Ne?
olimpijski rekord. Ne? Ja, drugega vse, ne more tako, biti. Ne? Vse to gre na roko hitrosti. Ja, ne? Okay. Ampak seveda so se pa sem zavedali, da tudi oni vejo, da pač osnova nekega tega plezanja in IFSC-ja in tega ni hitrost. Ne? In so se nekako pol zdilali za to kombinacijo, oziroma odločili pol za kombinacijo. Je pa mogel biti šok, kaj ste zvedeli. Ja, zdaj, bil je šok. Kako tekmovalce pripraviti na to? Bil je šok prvo, sploh še ne, kako tekmovalce pripraviti na to, bil je šok prvo, kako bomo to sploh točkovali, kako se bomo šli, ne? Ja, bomo to seštevali, a bomo to na koncu smo množili, ne? Kako bojo po vrsti discipline, kako bo naj spadanje, vse, pač kar se je še vmes, par stvari spremenilo, ne? Tudi, ko so se že poenotili, kako bo kaj potekalo. Ampak konc konca tudi zdaj smo še zelo spreminjali sistem točkovanja za kombinacijo že za Parisa. Ne? In ja, ko smo se pač enkrat, je to bilo to, smo rekli, ja nimamo kaj, ne? Pa je bilo takrat, kaj je odločito padla, koliko je bilo sploh postavljenih smeri za hitrost v Sloveniji? Ah, kje je bilo? Bilo je... Sploh kje? Dejansko ta prava smer. Z uradnimi uprimki, prav visoka, s pravim naklonom, z official uprimki je ni bilo nikjer. Bila je v Celju, z pravo steno, z enakimi uprimki, ampak ne te official. In pol, ko smo začeli to probavati, smo videli, da se ne razlikujejo te uprimki. Ne? In takrat smo tudi mi, kot takrat je tudi Zveza kupila te prave uprimke, da so jih dal v celje na šraufat, da smo lahko trenirali. Vse to so enaki uprim, na pogled čist enaki, ampak če si malo bolj not, tem vidiš, da je globina pa mini, mikro ja, so razlike. Ali pa stop je malo drugače. In, a pa se je takrat v Sloveniji sploh prost kdo ukvarjal s tem? Samo s to disciplino? Ne, se še zdaj ne. Sicer, jaz nekaj se še zdaj ne, ampak jaz dejansko imam malo slabo vez zaradi tega, ker se nihče ne. Ne, da bi zdaj mogel jaz to prevzeti, ne? Sicer res je, sem selektor, ne? Ampak nikoli si nisem zamišljal, da bo mogel se ukvarjati z hitrostjo. Ne? Je pa dejstvo, da je to nov olimpijski šport, ne? Celo ima svojo medaljo in z njim se v Sloveniji ne ukvarjamo, ne? Kar je slabo. Ne? Ker zdaj na olimpijskih 2024, ne? Tako. V Parizu bosta dve tako. Discipline. In... Hitrost in kombinacija težavnosti in balvanskega predanja. Tako. Potem toliko so že šli naprej gospodje na da. Položajih, da so tole ločili. Da, tako. Mislim, niso se mogli zdelati za tri medalje in to je bila nekak najbolj, tudi meni, najbolj misliš, logično. Da bo enkrat? Jaz verjamem, tudi nekako skoraj obljubljajo nam že, da bo za naslednje olimpijske medalje, da bi bile tri medalje. Mogoče celo štiri, če se bojo še vključili kombinacijo, za katero konc koncev niti ne rabijo delati tekme, lahko naredijo sam razglasitev na koncu. No, sej, jaz se spomnim tudi pri nas, ne, rekreativcih, plezalcih in ker spremljamo tole zgodbo reprezentance in ker smo saj tihi navijači, ne, športnih plezalcev, smo na začetku tudi, pa ko je to, ne, ko se mi je zmešalo, kakšno hitrostno plezanje. Čeprav pol, ker smo mečken tekme gledali, ne, je v bistvu vse skup s tistimi ciframi, pa je tako malo razborljivo. Ne? Ja, drama. Ljudje imajo radi dramo in drama in, se je razvila. Ne? Mislim, jaz se spomnim, na olimpijskih igrah smo gledali, na Kalimno smo bili polet na telefonu, ko ni bilo interneta, v eni vasi smo gledali ne, tisto tekmovanje in tulili in to švicali v tisti vročini, tako je bilo grozo. Ne? Sicer vemo, kako se je zaključilo vse skupaj, ampak tako, je, ta drama ima efekt, ne? Ja, definitivno ima efekt, ne? Se ve, že hitrost samo pogleda tisti zdrsi in to in pač v tistih parih sekundah se veliko zgodi in je zanimivo pogledati, ne? In pri tej kombinaciji je to zelo malo vpliv na daljni rezultat in seveda je zanimivo in dramatično. Ampak, tako sem rekla, ko je to prišlo ven, je bilo katastrofa.
pač katastrofa. Ne. Jaz z ekipo, ko sem se pogovarjal, ko so bili pač zgroženi nad tema, ne, tekmovalci. In tudi enkrat, ko so me že spraševali, tudi novinarji glede tega, sem rekel, ja, pač nimam, ok, lahko pa zdaj se razburjamo, ali pa pa zavihamo rokave, pa se stvari lotimo, ker drugi se jo bojo, a ne? In tudi o enemu, ma se točno spomnim, smo bili na neki bencinski črpaki, ne vem, smo se iztekmali, iz nekih priprav vozili, pa smo normalno izmeri ta debata bila, ker je to bilo na novo. In sem tudi takrat jih s tistim, ko so najbolj pluvali čez to, rekel, lete, zdaj pa bomo mogli teka, ne, vse konc koncev, mi če bomo zdaj v nedogled pluvali, pa se pritoževali, nam lahko reče, v redu, se ne rabite, a ne, se vas nobene sili, ne rabite tega trenirati, ne rabite iti na olimpijske igre, za kaj se pritožujete nekaj, a ne. Se pravi, je bilo v zemlji ali pusti. Tako. In, pa pa ja. Napolno not. Ja, pa se je hit pomirilo in po... Daj mi razloži, zihar je bila kakšna zanimiva prigoda, ki so tekmovalci, si predstavljam, tele najboljše v težavnosti v boldrih in ki so prvič prišli pod hitrostno smer in so prvi poskus naredili. Tudi ja, ali zdaj, če si iskreno prvih... Strahu ali smeha, kako je to če bila? Si iskreno prvih poskusov, zdaj, da bi iz glave povedal, se niti ne spomnim, ampak ja, časi so bili... Wow, pač počasti smo bili. Ja. Ampak se je verjetno to šok je bil na celi svetovni sceni, ne? Tudi po drugih državah. Ja, so se z enakimi težavami soočali. So se z enakimi težavami soočali, ampak so imeli eno prednost. Skoraj v vsaki državi so se s hitrostjo že ukvarjali. Uh-huh. Se pravi, so imeli kar nekaj znanja o tem in so imeli kar nekaj infrastrukture. A ne? Ti moš vedeti, da mi smo bili eni redkih, ko pač imamo čist, nimamo odnosa z hitrostjo. Ne. Se ostali so imeli ekipe za hitrost, se ne za enega Jakoba Šuberta je bilo isto šok, da mora zdaj iti. Ja. Nisi mislil, da bo hitrost nabil, ne. Ampak jo je pa videl že stokrat. A ne. Imel je tam, ko je treniral na lid steni, je moj na levi spit stena, že ne vem kako dolgo visela. In imel je že tam tekmovalce in trenerje, ki so mu lahko takoj dali informacije z prve roke, a ne? Kak pa kako. Mi smo poklicali tujce, ne? Da so vas uvedli, da so vas malo uvedli to, ja. In da so pa razložili, kaj trenirati in da se je delalo zdi. Koliko so pa po tujini, po ali te hitrostni plezalci, so seveda vsi verjetno tudi težavno splezajo, saj to, ne? Če ne, že balvano. Ali so res specializirani sam na hitrost? Oh, ker te najboljši verjetno morajo biti samo... čisti specialisti. Ne, to je bila pa druga stvar, ne, ki je bila meni zelo moteča. Že v kvalifikacijah za olimpijske in me je bilo strah na olimpijskih, ampak na olimpijskih se sreča ni zgodilo. Ampak vse do takrat se je in mislim, da pol so vse en pristali na naše pritiske. Namreč. Vedeli smo, da se bojo tekmovalci v hitrosti vrstili na olimpijske igre. Ne? In da bojo plezali kvalifikacije, ne. In zdaj enim se je zdelo prav bedno, da oni pač zdaj plezajo balvan in stoji pod balvanom in nič ne more, ker pač ne zna plezati, ker je pač striktno hitrostni plezalec in v težavnosti skoraj ne zna vpet in več kot dva kompleta ne bo zlezel. In zdaj je bilo tukaj mečke glede tega, da to ni cool, da izpade slabo, smešno in so šli v igro, da so, je kak balvan lažji in da je smer v začetku lažja in vse to. Ampak nam to ni bilo cool, ne? Ja. Prva stvar je, kasnije sem vedno rekel, pač nas tudi hitrostni plezalec ne počaka eno sekundo na štartu, pa pol za nami štarta. On štarta na polno in gre do konca na polno. Ne? Zdaj pa, če pa mi lezemo balvane od štarta do konca na polno in težavnost od štarta do konca na polno, bo pač on mogel se temu prilagoditi, ne? In na začetku dejansko se res bez smeri ful lahke. Ne. Ti si predstavljaš, jaz v Moskvi enkrat sem bil ful jezen, mislim, da hitrostni plezalec spleza v prvem pa drugem poskusu balvan, pa ko vem, da ne more 6B-a priplezati, ne, mi je pač brez veze. To pomeni, da za to dobre ta balvan ni obstajal. Ne. Mm-hmm. In so se mogli razporediti in so naredili dva taka in potem so se mogli to dobre razporediti v dveh balvanih, naprimer. Ne. In to ni ok. Ja, ja. In isto je bilo v težavnosti. Ne. Zdaj si kar naenkrat so tisti, ko sploh relativ, mislim,
ki načeloma niti ne znajo neki plezati, ne, ki je bil nivo rečma, ajde, 7A, ne, za neko plezalko hitrosti, je ona prišla do 5. kompleta. Se pravi, da so se mogli vse ta boljše zdaj v zelo kratkem delu razporediti. In to ni bilo dobro, to so bili rezultati pol lahko zelo... Ne, vigo vago. Ja, ampak sreča pol na olimpijskih pač ni bilo tako. Bila je hitrost tako, kako je bila, tako je vedno, padel je svetovni rekord. In balvanje in težavnost je bila, ti je bilo vse dovolj težko. In mislim, da je prav, da je bilo tako, tudi če je kjer sem stal na začetku. Koliko vas pa sploh poslušajo na IFSC-ju, tako lepo trenerje po državah? Jaz glavni problem IFSC-ja vidim, ja, da mogoče časih malo preveč, kot sami verjamem, da v veri hočejo najboljše, ne? Ampak se veš, ti lahko verjameš v to, da bo najboljš, pa si nekatere stvari spregledal ali pa nisi pomislil na njih. Ne? Zdaj v IFSC je pa zmeri več ljudi, ki dejansko niti nimajo toliko velik zveze s plezanjem, ne? Ki se je zelo zamenjala tam osebje in politika in dobro, ne vsi, ne? Vrhovni je še vedno plezalec, pa tudi mogoče kdo od teh zdaj gre kdaj plezati. Ne? Ampak ja, ni več tisto striktno klimberska scena. Ne? Meni je super, da je nekdo, ko je totalno ven, zato da ima svoj zorni kot in lahko pripomne na to, ne? Da lahko reče, ej, pač mi to nič ne razumemo, ne? Ker pač te pa meni je vse razumljivo, ampak jaz verjam, da pač enemu staršu tam ali pa eni babici, ko gleda po televiziji, pač ni jasno in pač da tu dobiš te informacije. In ja, včasih se mogoče malo preveč, oziroma malo premalo posvetujejo, mogoče s ljudmi, ki so mogoče res fejsto vpleteni. Sicer so ti mitingi, pa se to pove, ampak včasih se zgodi prav, včasih se pa tudi ne. So skratka malo birokratskega efekta. Tako. Dej mi razlož pa to, kako so bile te olimpijske igre. Koliko je zares šla vaša športno-plezalna odprava poleg celotne slovenske olimpijske ekipe in kakšna je bila ta izkušnja? Že pred samo tekmo pa pol celo dogajanje. Tako. Ja, korona je res zakomplicirala to. Ne? Predstavljali se vse najprej. Predstavljali se vse skupaj, kar iz česar lahko vidim tudi razni iz tega mogoče psihološkega, ne, da že misliš, da bo šel, pa ti pol ne greš, pa ti za eno leto predstavijo, pa tudi iz trening procesa sen nekako ciljaš na ta datum, pa se vse to za eno leto predstavi, ampak konc koncev za nas mogoče zaradi hitrosti ni bilo toliko slabo. Ne? Uh-huh. Lahko smo v hitrosti še nek korak naprej naredili. Ne? Janja se je takrat še veliko posvetila hitrosti in naredila tudi ful velik napredek od nema. Ne? Korona pa tudi pol iz tega vidika, koliko je bilo zakomplicirano papirologije, birokracije, tega je bilo toliko, jaz moram priznati, jaz sem bil toliko zaskrbljen. Pač strah me je bilo, da bi pozabili kak dokument predložiti, dodati, ker pač sem poslušal, ko so ljudje pač športniki, ki so bili lahko tudi favoriti, odhajali domov zaradi neustrezne dokumentacije. Ne? In to me je res skrbelo. Sicer je OKS, naš olimpijski komitej, bedel nad tema, ne? Vse so imeli oni vse porihteno, ampak določene stvari oni niso mogli urediti, ne? Vse te naše transporte, vse te naše treninge, ne? Kdaj, kje, to smo mogli se mi uskladiti, pa so se mogli uskladiti transporti, to je res bilo tako razdelano. Ti moraš vedeti, mi smo bili v hotelu, oni so prišli z avtom po nas, iz recepcije so nas pospremili do avta, smo šli v avto, so nas popeljali do džima, džim je mogel biti zaprt, se pravi, smo bili noter samo slovenska ekipa, nas je prišel želje tist, ko je v džimu delu iskat, da nas je taksi odložil, nas je popel gor, smo v miru trenirali, super, in potem procedura nazaj enaka, ne? Izhoda pač ni bilo. Ne? Plomba, mehurček. Ja, jaz bom tako rekel, ne? Sliši se drugače bolj grozno, ko je dejansko minalo, pa smo kar bili, mislim, smo bili 18 dni, ker smo šli dosti prej, smo tam trenirali in šele pol zelo kasneje smo se v olimpijsko vas preselili, par dni pretekmo in pol v olimpijski vasi što. Prej smo bili pa mi v hotelu nastanjeni svoje nadstropje. Jedli smo samo tam, ne? Ampak nekako ti se zjutraj zbudiš, v Tokiju je vse en mogoče ena ura prevoza do treninga,
eno uro nazaj, tam smo bili 4 ure, prideš nazaj, greš na kosilo, malo se spočiješ, zvečer smo se dobili v tej meeting sobi, ki smo imeli za fizioterapije, pa za kak suhi trening, pa za druženje, pogledali kak drug šport in dnevi so se hitro obračali. Ne? Ni bilo zdaj to, meni, ni bil to zdaj zapor, tako si mogoče nekateri predstavljajo. In tudi potem v olimpijski vasi, ja, ne vem, pač nadležno, kaj meni bilo, je bilo to, da si mogel imeti ono plastično kavico tam na večeri gor, pa da si imel tak boks, da si se malo težko pogovarjal. Ampak to je pa bilo to. Da si ti po vasi pomikal neomejeno, družil si se, pač ni bilo problema. Vsak dan smo se testirali, že odkar smo prišli, ampak to smo dobili en kupe projekt, ki sem jih vsak dan razstalo in si sam napluval noter mečken sline in so prišli iskati in so odpeljali, tako da tudi to ni bilo to testiranje tako drago. Pa ste kaj, se vam je kaj puls dvigval, če bo koga poklicali pa rekli? Ah, to je bilo skos, ne? Še bolj kot tam, mogoče tam, ko smo se testirali, nismo bili toliko fest obremenjeni. Ja, seveda, lahko je zaskrbelo, da nisi dobo, ampak smo bili, tako sem rekel, smo bili dosti izolirani, sami med sabo smo se družili, vsak dan smo se testirali, zato je bilo vedno čas, da se nekdo odmakne, karkoli. Bolje doma bila že skrb, ne, te zadnje testiranje, ki si jih mogel... Zbolil pred odhodom. Tako, ker si mogel zadnje, se pravi, mogel si 72 ur pa 24 ur pred odhodom narediti test, oba dva sta mogla biti negativna. Se mi zdi, ti so bili taki najbolj zaskrbljajoči. Poko enkrat stvar se začela, si prišel na letališče, dobro je bila procedura, mi smo nekako imeli srečo, da smo že na letalo zelo spred sedeli in... In smo šli hiter ven in smo hiter šli čez, drugače pa si lahko tudi par ur obtičal na letalo, za so proceduro testiran, dokumentacije, čakanje na rezultatu testov, pa da so te pol odpeljali. Kdo bi bil sploh v ekipi, poleg obeh plezalk? Kdo je bil še zraven? Se pravi, bila sta Janja in Mija, potem je bil Roman Krajnik, Anže Štremfer, imeli smo svojega fizioterapeuta Petra Hribarja, pa Luka Fonda in jaz. Moram, tukaj moram reči, da res nam je OKS šel nekako na roko in s pripravami in z so ekipo, ker pač mogoče ljudje pač ne vejo, kako to gre. Omejeno je število celotne slovenske ekipe, ne glede na koliko tekmoval, mislim, da je ni cela pet trenerja na enega tekmovalca ali nekaj takega, ne. In avtomatsko, ko je že to neka košarkaška ekipa pride, ima ful veliko osebja, že pobere velike ekipe in je pol to. Definitivno pa je medalja je bila v zraku in takim, ko je medalja v zraku, grejo pač mečkem bolj na roko kot drugim. Mogoče se sliši ne fair, ampak tak pač to je, ne. S tem se je treba sprijazniti, spet je ena stvar, lahko se buniš, pa ne boš nič dosegel, sem na sekiru se boš do tja, ne. In ja, to je bilo to. Kako je pa pol sam dan izgledal na dan tekme? Ja, na olimpijski... A si dobro spal? No, pa, noč prej. Jaz vedno tako hodim, ne vem, če kdaj zdaj ful dobro spim, ne? Zato ko vedno grem prepozno spati, pa zgodaj je treba ostati. Ne? Ampak ja, ne bom rekel, da nisem zdaj mogel zaspati ali pa nekaj zaradi tega. Nisem bil neki to, vse nisem se počutil neki tak zelo nervoznega, jaz sem zaupil punci in zaupil ekipo, verjel sem, da bomo uspešni, pa poskusil sem ne študirati v nekem drugem scenariju, čeprav je bilo pač mečken grozno, ne. Zanje je moglo biti grozno, ker so skor dejansko manj kot zmaga skoraj ni štelo, pa se mi zdi to zelo nefer, ne. Olimpijska medalja je, kakršnakoli je, zelo velik uspeh, ampak ja, Janja je pač skozi zmagovala, pač ona je rojena zmagovalka in normalno, da je ciljala najvišjo. Pritiski bil kar velik, ne? Pritiski bil pa kar velik, ja. A pa smo slovenska publika, plezalska, pa nasploh slovenska publika, ki športnike spremljamo, preveč zahtevni, preveč pričakovan. Kako bi ti to vidiš? Ja, jaz bi rekel, da smo zelo zahtevni. Ne? Publika je zelo zahtevna. Ne, da smo. Bom sebe mečkaj mogoče ven iz tega dal. Vem, verjamem v to, ampak vem pa, koliko ko berem, pa
tudi kar se mi je dogajalo vmes, da, da, da je publika res, res, res zahtevna. Predvsem pa tudi, se sam veš, ko so uspehi, se vsi veselimo, ne? Pa vsi bi bili zraven. Pa vsi bi bili zraven, pa se vsi slikali, pa vsi sem ti rekel, sem vedel. Ko pa ne gre čisto po načrtu, se pa krišče neke vse krivce, uno, spet sem vedel, sem rekel. Pol ni zaston, ki se reče, da imamo vsaki disciplini športni, zdaj se to nakazuje tudi v športnem plezanju, poleg uradnega selektorja še en milijon selektorjev, ki vedo več kot izbrani selektorji. Res je, včasih kaj preberem, pa se probam, da ne, no. Ampak ja, včasih... Je kdo pameten, pa vse vredo. To je pravzaprav kar hecen, vse nabova kle, ker je škoda besed, ampak tudi zdaj se je pojavila, se mi zdi, pač ljudje so začeli komentirati športno plezanje, pa verjetno sploh pleza še nisem, ne? Ja. In potem po domači pametujejo. Ampak pustva to. Daj mi še povej to, kako je, ne, začela se s hitrostjo tekma. Čist, če malo greva skupno tekmo. Ja, smo v kvalifikacijah, ali smo v finalu. No, začniva s kvalifikacijami. Kvalifikacije so bile mečke in žučne po spidu, ne. Ja. Definitivno se ni šlo v hitrosti, tako si je Janja želela in tako smo si mi želeli. Pač vložila je veliko truda v to hitrost in pol se je v obeh smerih zgodil nek zdrs, ne. In je bil rezultat pač pod pričakovanji. Dobre, pri Mija ni imela toliko velik za zgubitev hitrosti, ker je bila vse en dost bolj počasna. Ne? Ampak lahko se je pa zgodilo, da bi pač odplezala ta svoj najboljši čas in z neki sreče. V hitrosti se hitro lahko z neki sreče zgodi marsike. Ne? On favorit mečken zdrsne in lahko premagaš ful boljšega od sebe. Ne? Vse se to hiter zgodi, da hiter pride do napake. Ne? Ampak mogoče tukaj bi, verjetno so tudi oni razen Ola na koncu, ki je šla, ki je rekord naredila, so lahko šli sen malo bolj previd, toliko so hitrejši, da ko je imel nasprotnika ful počasnega, je lahko šel bolj na safe. Ne? Ja, ni rabo iti na svetovni rekord. Ona na koncu sen je šla na svetovni rekord, zato ker je pač verjetno vedela, da je to verjetno vrhunec tega, kar se bo na olimpijskih za njo zgodilo. Ne? Mm-hmm. Ja, to se ni šlo, hitrost se takrat ni čisto šla, bilo je kar neki sovs in sukiranja. Sreča se je pol Janja pomirila, Roman jo je pomiril. Finale. Je prišla ven nazaj na obe dve disciplini ta prava in je plezala mogoče v težavnosti, je še bila mogoče mečken zadržana. Finale je bilo pa čist drugačne. Finale je pa hitro šla točno po želji, ne. Seveda vmes malo drame, pa tako, ne. Ampak je dobro odplezala. In se mi zdi, s tem je tudi se odvalil en, ja, odvalil en velik, eno veliko breme in se je sprostila in jih je po domače popapcala v balvanih, ne. In tudi težavno spolj dobro odplezala. Ne? Rezultat je bil točno to odraz tega, kar je že vrsto let kazala. Ja, po svoje neverjetno, da tak favorit se zdrži in da naredi točno to, ja, nje je kar pač, ste si vi zamiselni, ona, kar si zamiselna. Ja, najbolj pomembno je, da se naredi to, kar si je ona zamisla. Jaz mislim, da si noben od nas ni zamišljal nič kaj drugač, ko si je ona, ampak najbolj pomembna je definitivno bila ona. Veliko je to vložila, predvsem pa je imela veliko breme te tekme, ker pač pričakovanja so bila zelo visoka in tega se je tudi zavedala. Ne samo, da je sama od sebe to pričakovala, vedela je, da žal pač, ker vsi to pričakujejo. Ne? In ni veliko športnikov na svetu, ki nosi tako breme, ki ga je ona nosila. Ne? Ja. Ker jih so, seveda, ampak ni jih zdaj toliko veliko, ko so toliko dominantni v nečem in se posledično zaradi tega pol na takih igrah toliko pričakuje. Sami pa vemo tisti, ko spremljamo šport nasploh, ne, da se zna na olimpijskih igrah pa marsikaj obrnati čisto v drugo smer. Pregovorno, ne? Ja,
čist v drugo smer, ko pa kažejo lahko rezultati prej. Pa me už popravil, če se motam, si pri fantih se je razpletel. Ja. Ne. Zdaj, če se namotim, se je takrat glih razvilo to, ne, da Španc je v hitrosti naredil presežek totalno. Ne. Ja. In vse to je dost vplivalo pol naprej. Zdaj, ta sistem, ko je takrat bil, je bilo množenje rezultatov. Ne. Jaz, čeprav je veliko ljudi proti temu, ne, jaz še nekako še vedno podpiram ta sistem. Ni mi bil toliko slab. Zato, ker eni pravijo, da pač ja, je pol pač zmnože krat ena, ne, ta je prevelika prednost, dobiš. Ampak ti si zmagal eno disciplino, ne, to je bilo moje razmišljanje. Ti si zmagal eno disciplino, nekaj moraš biti nagrajen za to. Ne. Je pa dejstvo, da je to kombinacija in moraš biti pač vsem dober, ne, zato se je tu mečken diskutiralo, kaj je zdaj bolj fair, kaj ni bolj fair. Zdaj definitivno je drug sistem, zato ker sta samo dva rezultata, preveč je možnosti za delitev mesta, ne, in se je spostava čist nov sistem za nove olimpijske. Pa bo zdaj enako, z množek? Ne, ne, ne. Kako bo pa zdaj? Zdaj pa sistem dost bolj kompliciran, pa dost bolj dodelan. Zdaj pa dejansko je tak, da zmaga v eni disciplini ne pomeni čist nič. Ti zdaj nabiraš točke dejansko. No. Ti v balvanih imaš zdaj dve coni in vrh. In ti, ko priješ do prve cone, dobiš nekaj točk, do druge cone je več točk in vrh največ točk. In zdaj odvisno, koliko si stvari preplezo, ne? Vsako balvano, če priješ vsaj do cone, dobiš nekaj točke. Ne? In ti nabiraš te točke. In na koncu, če si ti zmagal za en poskus, ne? V svetovnem pokalu si ti zmagovalec in nekdo je drug. Če si pa ti zmagal za en poskus na kombinaciji, si pa ti lahko zmagal samo za ni cela eno točko, kar je nič. In ti ta zmaga zdaj nič ne pomeni. In bo zdaj vse odvisno naprej od težavnosti. Zdaj pa eni strani je to mogoče za samo kombinacijo, da si res kombinatorc pač boljši sistem, po drugi je pa mogoče škoda, da si zmagal eno disciplino, pa si s tem lahko pridobil nič. Če si bil dost bolj dominanten, si lahko nabral večjo število točka, ne? Več prednosti, ampak če pa je bilo bolj izenačeno, si pa bore malo. Ne? In je pa vse odvisno od težavnosti. Ampak po drugi strani, ja, nekako se pričakuje, da tisti, ko so specialisti za balvane, bojo kako točko več v balvanih nabrali, no, ni, ko so v težavnosti, bojo pač v težavnosti. Pa vse v obeh disciplinah je vsak lahko nabere maksimalno 100 točk. Pa zdaj, ne, smo začetek leta, oziroma smo že dober zajadrali v leto 23. Kako, a se že potekajo, recimo, neke priprave na leto 24, ali še nist, je to še prezgodi, da bi bile specifične priprave že zdaj? Mogoče kaka malenkost, ja, ampak v osnovi je prvo treba priditi do leta 24 in se v bistvu sploh uvrstiti na olimpijske igre. Ne? Seveda. Tudi Janja kot zmagovalka prejšnjih nima nobenega wildcarda za naslednje olimpijske. Mora iti čez celoten kvalifikat. Tako. Tako da mi smo vseeno stali zaenkrat pri posameznih disciplinah, zato ker je sistem zdaj tak, sicer letos je svetovno prvenstvo, ki bo na koncu v kombinaciji, predtem bomo imeli trening kombinacije, to sigurno, ampak zdaj nam je bolj tekne balvani, pa težavnost to je bolj naše domače fokus. Področje. Ne? In to že od nekdaj znamo in pač iz tega tudi izhajamo zdaj naprej. Ampak zdaj je tak sistem, se pravi, svetovno prvenstvo bojo tri karte razdeljene, pa evropsko kontinentalno bo ena, samo zmagovalec. Na to bojo pa v letu 2024 serije olimpijskih kvalifikacij, tri tekme bojo v kombinaciji. Ampak, da ti prideš na te tri tekme, se uvrstiš z tremi najboljšimi rezultati v balvanih in tremi najboljšimi rezultati v težavnosti. Maksimalno, lahko imaš tudi enega in enega. Dovolj, ne? To je bila ena stvar, ki sem jo naprimer res forsiral. Kaj prvo so rekli, da moraš biti na treh tekmah in treh tekmah in sem jaz zelo pritiskal na IFSC, da se mi to zdi nepotrebno, da nekdo, če je zmagal balvane in nekdo, če je zmagal težavnost, bo imel tok točk, da ima vrh glave, da se uvrsti na te serije in ne vem, zakaj ga moramo siliti, da še hodi na druge tekme, če mu pač ne prinesejo načale. Ja, razumem. No, na koncu so
Na koncu so se vse odločili, ja, da ne bo ena tekma, ena tekma. Posledica tega je verjetno bilo to, da so videli, da v prejšnjem olimpijskem letu so se najboljši tekmovalci odločili za spuščanje tekem. In takrat je šele IFSC ugotovil, da to pa mogoče za sam svetovni pokal ni najboljše. In so jih zdaj nekako hoteli malo prisiliti to, ker so mi tudi povedali, ne? Da bi radi, da je pač field, da je strong field, ne, na sami tekmi. Sem rekel, se popolnoma strinjam. Ampak ne zdi se mi pa prav siliti. Ja, in pa smo nekako našli tukaj skupaj neko rešitev. Ni zdaj to zdaj zaradi mene, ampak to so bili moji pomisleki, ki sem jih kar forsiral. No? Uh-huh. Plus to, da ta sistem ti daje, jaz sem dosto zaradi našega vidika delo, ne? Ker imamo dosto dobrih tekmovalcev, zato sem to forsiral, ker ti to daje več možnosti rotacije tekmovalcev, da jih več pride na tekme in se jih več odpre možnost, da pride tja. Ne? Ker če ne, pa bi mogel ti kar se že zdajle točno odločiti, kjeri in s temi forsirati skozi, zato da pač najboljše rezultate pridobijo, in bi bile te tekme dosti bolj nujne za njih, ne? Na več bi jih mogli. Tak pa mi nekako odpirajo vrata, da večkrat več rotacije po potrebi, če bojo smiselne, naredimo in mogoče več kandidatov spravimo. A pa misliš, da recimo ti pa slovenski štab, če tako rečem, v teh mednarodnih vodah, zaradi tudi vseh uspehov, predvsem Janje, ves kaj več poslušajo, ali to nimam bene veze, ali je to tudi stvar nekih lobiran drugih članov, drugih ekip iz drugih držav? Jaz mislim, da vsega, ne. Dost zdaj definitivno zaradi uspehov Janje, sigurno, se je povabil nazadnje na ta IFSC neko konferenco, ko so pač takrat so sicer govorili dost, ko je ona bila o tem BMI, ki ga je treba tudi urediti za naprej. Pa tudi že odprej, ne, se je Slovenija vedno bila v vrhu, ne, mi smo, ne vem, pokal narodov večkrat zmagali, že pred tema, ne, in šampione smo že prej imeli, ne? Mislim, zmagovalce svetovnega pokala, pač vedno smo bili nekje v vrhu, definitivno. Je pa ne bom rekel, da so nas poslušali, pač dobivajo iz vseh kanalov predloge, pripombe, kakrkoli in nekako verjamem, da v dobri veri probajo to skladiti. Kako pa doma, se čuti že mogoče kakšen pritisk ali se že kaj kar pričakuje nove uspehe v Parizu. A se čuti to? Čutite kaj v reprezentanci? Zaenkrat ne še toliko Parisa, ne, ampak bolj uvrstitev sploh na to, da sploh pridejo tja, oziroma še korak prej, da se sploh v tem letu sploh kvalificiramo na kvalifikacijske tekme. Ne. To je zdaj prvi cilj. Ne. Brez te osnove imamo sploh kaj tam razmišljati, razen Janja. Ne. Jaz mislim, ona lahko razmišlja samo v Parizu in dela že zdaj vse v smeri Pariza. Ne. Medtem, ko bolj ko ne ostali, moramo, še imamo dva vmesna koraka. Ne. Ker tako spet laično se zdi, da je reprezentanca zdaj pa res močna. Tako številčna, zelo velik članov, tudi fantje, ne, Luka Lan, ok, Janja, sploh, ne, ampak tako, da je ekipa močna in velika, kako vidiš ti te stvari? Ja, zdaj pač moja filozofija nasploh je tega, ne, da je že mar si kdo opazil, da ekipa je dost velika, ne, ampak nekako posledica rezultatov. Ne. Vedno, vsako leto malo kolebam, pa se sprašujem, ma bi bilo mogoče manjša ekipa, pa ne vem kam, ampak jaz sem nekako podzavestja, veš, pride leto, ne vem, eno leto sta nehale Tjaša Kalan pa Mina Markovič, ne, pa smo zgubili dve punci čez noč. Ne. In bi res rad imel ozadje, ne, zaledje, da je na čem delati, da niso zdaj, ker ko se šele to zgodi, pa šele začnemo težave reševati. Ne. Ampak smo že prej na to poštudirali, da so že odzadi neki mladi, ki rabijo izkušnje, ki so pokazali nek talenta. Ne. In nekako to je filozofija tega. Je včasih pač mogoče slabost, da nas je mogoče res veliko, ko se nekam odpravimo, ne, bi bilo mogoče vse skup bolj rešljivo manjše, pa je, na konc konca je to največji problem za naš strokovni štab, ker imamo sem zaradi tega pač ful več dela, ko pač s tistremi tekmovci. Ja, ampak mi se s tem ne,
obvajamo, verjamemo v to in nas to ne moti. Zato smo tam. Tako da, ja, tako da nekako je skozi ta skrb, ne, tudi zelo, ne, ko se je zgodilo, Jani žal je počel pavc na nogi, ne, in sicer si tudi ona, kot drugi verjamejo, da bo do tekem zrihtano vse, ne, ampak imamo tudi še nekaj problemov s poškodbami in tako sem prej rekel, hiter se lahko zgodi pol, da pa nisi pripravil naslednje generacije za to. Tako, mačken, za iz te toka ven, ne, če bi se meni doma pavc zlomil, recimo, pa da imam cajt za trenirati, bi, ne vem kaj, začel na štangi zgibe pompat ali pa si nadilo, zadilo, naredil nek program, pa na prstih treniral. Kako menedžerate tako splošno, ne samo zdaj z Janjo, ne, se to verjetno ima z Romanom, pa tudi pol z vašim reprezentančnim štabom, neke prilagoditve, jasno, ne, ker ne more ona zdaj sedeti verjetno en mesec. Ne. Ampak kako nasploh se ukvarjate s poškodbami, recimo, ne? Ker se veš že recimo iz tvojih začetkov, kot najhujš na svetu je bil trenutek, ko si začutil recimo bolečino v prstu. Boljš prst na nogi, kot prst na roki. Ne? Ja, definitivno je Janja prilagodila pač program na to. Ne? Prvo je dala mečken mir, zato da je dobila tudi ta škorn, da, ma, da da zelo mečken pazi na pavc, da se kost začne celiti. Ampak ima pa prilagojen program, tako si rekel, točno to. Neke te stvari, ko si omenjal, ne, pač račkanje, mogoče nekaj malega lahko po eni nogi tudi pleza, ne, ampak mora paziti na padce. Ja. Fingerboard, ja, lahko ga, ampak Janja nima sicer močil prstov nekih problemov, je kar dober, male oprimke drži. Verjamem pa, da lahko to obrne dobro svojo korist, pač še vedno je lahko kot sama surova moč fizično se lahko zdaj res, velik res naredi, dobro pripravi, veliko naredi. Mogoče si mislijo, da itak ima tega vrh glave, ampak niti nima vrh glave. Ona je pač toliko izpopolnjena plezalka, da zna povezovati vse te elemente med sabo in prije na koncu toliko dobra ven. Ne? Za so to močjo, tehniko, vsega. Ne? Tako da, kamo se lahko temu posveti in naredi tukaj še korak naprej. Kaj si pred, zdaj že kar neki leti, ne, dobil Janjo pod svoje okrilje, ker namreč ti si bil njen trener kar lep čas, ne. A se ti je danes, ko lahko že mačke nazaj pogledaš, a se ti je zdel tekom njenih začetkov, pa pol njenega tega prvega razvoja, se pol kasneje mogoče se že nakazvala, kam lahko vse gre, ampak a se ti je zdel, da imaš lej, to pod me svojim večkrat, kriljem neki tazga. To sem me večkrat že vprašal. Jaz bom tako rekel, nisem bil neki obremenjen, pa hotel tok naprej študirati, ko se je vse skupito začelo. Smo glih prej rekla, to je bila stara 10 let. Ne? In ja, bil, pol sem pa če cel proces šel 10 let, sem bil njen trener. Ne? Takrat niti nisem hotel, ampak ja, je pa hitro pokazala, da je nekaj posebnega. Ne? Pač, kot si sam rekel, pol manjkala na treningu. Ni, ne, dejansko, pač jaz se ne spomnim, da bi da manjkala na treningu. Pač res se ne spomnim. Jaz mislim, bi si roko odgriznala, če bi treba, sam da bi prišla na trening. Ne. To je bilo takrat toliko kot... Kot zrak, ja, za pljuča. Ja, in... In takrat smo pač plezali, prva stvar je bila, da je pač res se hitro učila vseh elementov, ne. Karkoli s njim pokazal, je zelo hitro osvojila, pač prej kot drugi. In ne samo, da je znala to narediti, štekala je in znala je pač zelo hitro uporabljati pol v pravih situacijah to. Ne. Veš, tako govorimo zdaj o nekih zatikanjih petk, pa prstov, pa ne vem kaj. Ni bilo še toliko koordinacij, seveda. Ampak že se pa začele počasi pojavljati pol. Ne. In pač tako pravim vedno za njo. Ona je nesporno ful velik talent, ampak še bolj nesporno je pa to, da zelo rada trenira. In je garač. In je garač in ko to dvoje se šteješ, je to, kar gledamo. Pa
tudi ena lasnost, ki jo lahko verjetno že nek lajk, tudi če ni plezalec opaz, prijanje, je to, da se ona pravzaprav zelo veliko smeji in deluje zelo sproščena, ker verjetno, ne, to sva malo se prej pogovarjala, to je kar faktor, ali ne? Ja, definitivno je vesela punca, veliko se smeji, zabava se na treningu, lahko se pa tudi nasmeji med zubmi, ali kak bi temu rekel, ko no. Mogoče še vedno vi vidite smeh, pa je mogoče vmes spadlo. Kaj pa je bilo to zelo? Ja, dobro, seveda, sej. Ampak normalno. Kot tudi ona sama reče, si največja zahteva sama se postavlja. Ne? Tako. Nasploh z duše v reprezentanci, zdaj pred in po olimpijskih igrah in tudi sicer, kako bi ga popisal. Vzdušje, jaz bom rekel... Pa tako neka ta tekmovalnost je neko tako zdravo, dobro okolje. Je, ne. Pač tekmovalci se razumejo, fajn se imajo, vzdušje je dobro. Če kaj treba, si povejo, ampak mislim, da zdaj res ni nič kaj taga, niti nisno pazil, tudi mi kot vodstvo in reprezentanca smo imeli v začetku leta sestanek, glih za to, da se si malo povejo, kaj jim je všeč, kaj jim ni všeč, kaj mogoče pogrešajo, in da lahko mi tudi na tem delamo, da bi bilo še boljš. Tudi na tekmi je super, je pa spet mečkeno individualno odvisno, ne, kjer da včasih na sami tekmi res fokus, pa se mečken zapre, kjer se še mogoče išče, kak je ta njegov pristop. Tako da, mešano na žaru. Kako pa vidiš recimo, tako, kaj imaš pač pod svojim okriljem zdaj najboljše tekmovalce, ne, slovenske, kaj jih najbolj motivira, kaj so tiste tekme, ali jim je tudi ostalim poleg Janje, ne, so jim cilj olimpijske igre, ali je recimo svetovni pokal, ali svetovno prvenstvo že dost, kako ti vidiš to? Jaz vidim to tak, ja, ker skoraj vsi imajo cilj se uvrstiti na te tekme za kvalifikacijo olimpijske igre. Mogoče celo kjer preveč, ko bi to bilo dobro, ampak ni mi to niti toliko moteče, zato ker kot vsakega posameznika pa tudi vidim, da ga svetovni pokal še vedno maksimalno motivira. In tudi dejstvo je, da tam še marsikdo ni naredil tistega, kar si želi, ne. Tako da jaz na vsako tekmo, ko gremo za svetovni pokal, gremo na tekmo za svetovni pokal, ne gremo na tekmo za kvalifikacije za nekam drugam. Yeah. Ampak gremo res iz tekme v tekmo, ne. Se pravim. Mislim, da je tudi ta razlika med Janjo pa med ostalimi, da vsaka tekma šteje, med teko Janja že lahko z enim očesom pogleduje vedno že kako leto naprej. Ne. V Francijo. Ja. Koliko pa je podmladka, ki se ga tudi zaznava, recimo za perspektivnega, tako to kolesje slovensko teče, ali je zdaj se pozna tudi, da se več mladine, torej otrok ukvarja s tem športom, a je pritok vedno novih plezalcev? Pritok je vedno večji, ampak je pa dejstvo, da je tudi nam ful teže, ne samo pri mladincih, tudi pri članih, ne. Tako sem že prej omenil, pač zorganizirali so se nekateri, začeli so delati to, kar smo mi pač že dolgo delali, in naredili so velik preskok, naprimer Američani so naredili ogromen preskok, ne. Francozi imajo mlade neke zelo dobre, ne. In posod se najde kje kak nov talent, ki so ga znali zbrusiti, ne. In tako da konkurenca se kar zaostruje, ne. Prej je bilo mogoče par držav, ko je to bilo, ampak zdaj pa je ta se kar rašilo, no. Tako da, in tudi pri nas, ja, normalno, perspektiva je, od mladih vedno kdo pride, tudi mi pol potegnemo na kak trening te ta mlade, ko računamo na njih, da se bojo v bližnji prihodnosti, ali pa so se že priključili članom. Drugače pa jim pustimo, mladince imajo svojega selektorja, imajo svoj program, delajo in se mi zdi prav, da se jih pusti, da delajo. Zato so tudi bili zbrani za to. Kako pa vidiš danes, kaj so tista ta prava leta, če češ v tem športu uspet pravzaprav, oziroma
Ko vidiš, kakšna je praksa, kdaj recimo je danes pravzaprav treba začeti plezati, ker recimo ne, čas je bilo to neka pozna osnovna šola ali pa celo še kasneje, ne, srednja, mogoče celo še kasneje, danes pa vidimo že otroke, tam tekajo po centrih cele gruče, po balvanih in tudi pol v težavnosti. Na tekmovanjih spuščajo? Ne, enaka so. Yeah. Ja. Tako, to bi dal tako nehvaležno vprašanje, za koga lahko odgovor lahko marsikdo na robe razume. A ne? Jaz bi definitivno rekel, da je fajn, da se zdaj čim prej začnejo s plezanjem otroci ukvarjati. Pa se ne sem zaradi vrhunskega športa pol, ampak zato je to neko osnovno gibanje. A ne? In več, ko se jih s tem ukvarjajo, več možnosti imamo, da najdemo neke te talente, ki smo jih mogoče prejšnja leta zgrešili, zato ko plezanje ni bilo tako popularno in pač toliko otrok se ni poskusilo v tem športu. A ne? Otroci hodijo zdaj plezati nekje tam, ja, delajo že tudi te neke vrtce, bolj varstva, ampak se malo igrajo, malo plezajo. Ampak ja, dosti hodi pa nekje 8, 9, 10 je že kar stalnica, da začnejo plezati. A ne? Začnejo tudi kasneje, ampak strmi se zdaj že dosti k temu vrhunskemu športu in tam pri 13-ih, 14-ih lahko prideš v mladinsko reprezentanco in če si v 14, pri 14-ih šele začel, tako včasih, ne? Jaz sem začel nekaj takega, ne? Se težko priključiš, ne? Ker se ima še veliko za naučiti, eni pa že kar veliko znajo. Ne? No, pa se je tudi vloga športa nasploh v družbi je nekaj čist družba, kakor vrhunski rezultati. Ne? Če pogledaš šport za otroke, ima vlogo in pomen nekaj čist druzga. Ne? Mislim, iti v neko plezanje ali pa karkoli šport že kar zmislijo, da bom svetovni prvak, ja super, da si ambiciozen pa da razmišljaš tako, ampak vse en se bomo vedeti, na koncu je svetovni prvak en, pač možnosti za to bolj pravilno je, da se ukvarjaš s tem zato, ker si se našel v tem, ker je to nekaj to, kar rad počneš, no. Če so mogoče drugi to opazili, pa ti lahko s tem pomagajo, se pol stvar začne razvijati. Drugače pa bolj pomembno, da pač se otroci imajo fajn druži, in da odrašča. Se nekih delovnih navad razvija. Sej pri teh letih to je vse v skupinah, druženje, zabava, plezanje. Ne? In gibanje. Ne? Ne spravijo strokovnjaki, mar s kateri, da se mladina premalo gibala sploh. A pa čutiš, ali pa vidiš, zaznavaš, da je kakšne, ne, ker se sliši iz drugih športov, je to tudi vplezanje prišlo, da so kakšni starši pa za svoje otroke, mladostnike pa že kar na špori, kam za njih otrok mora jeti. Pa ja, lej, tega, sem že sam imel izkušnjo tudi, da sem že kjer mu staršu razložil, da pač, ko ga pripelje, da ko pride, pripelje otroka na tekmo, da pač zdravo, aha, sta prišla, ga bom zdaj sprevozel, vi se greste pa pač vse iz tam odzadja. Ne? Ti hvala še kdo kaj svetovati. Ma ne svetovati, sem se, veš, se težko se težko se brzdajo, veš, priplezanje se veš, priplezanje treba, ne da lahko se navija, ne, ne smeš pa kaj tako, veš, jaz sem imel situacijo, ko se je star zadaril, rob, pač to ni dovoljeno, a ne, se je on, ti je toliko pod pritiskom staš, da pa moj smo ni vedel, kaj je naredil, a ne? Ampak ja, tega ne more biti. Ne? Pač starši so zato, da otroke podpirajo, da jim nudijo možnost, da se ukvarjajo s tem športom, s katerim se, ampak na koncu, ko pa če se odločijo, da pa hodijo na neke tekmovanja, pa ne vem, kaj se pač morajo zavedati, da s tem sami izvajajo nek dodaten pritisk na otroke, naj jih pustijo na miru, vse se bojo itak zmenili z tistim svojim inštruktorjem, trenerjem, karkoli, si pogleda ta smer, gre ta skupaj in tudi mislim, da je otrok sam, če mu ne gre, že doskrat dovolj razočaran, da res ne rabi še čuti tega starša tam, ko je živčen ali pa razočaran, oni so to tam, da jih pripeljajo, pa da jim dajo oporo, pa da jih spodbujajo naprej, ker dejstvo je, da brez staršo pač se to pač ne da. Ne gre. Kaj pa se čuti, kdaj tudi pri kakšnih otrocih, ali pa mogoče tudi kasneje pol v neki mladinski reprezentanci, da ne rečem celo v članski, kakšne te pritiski, ki si jih mogoče tekmovalke, tekmovalci sami dajo, ali celo zunani, da grejo potem mogoče tudi v neke pretiravanja, ali pa ne, tudi Janja je upozarja recimo tudi v, na težave s prehrano, s težo in ja. Te zgodbe in tako. To je vsakom športu in tudi v plezanju se je zgodilo, a ne?
Zato pač rešujemo to, oziroma iščemo rešitev na to, ampak si nekako to odgovornost preveč podajamo en drugmo. Mi smo se mnenja, da bi IFSC kot krovna organizacija mogla to neko pravilo sprejeti in stati za tem in zdaj govorimo nekmo BMI-o za začetek, ja. Ne, pač verjetno se bo našli tudi, če mogoče katere boljše rešitve, ampak trenutno je to tista, o kateri se govori, ampak IFSC pač ne opozarja na to, mi imamo vsak pol finale testiranje, ne? Ampak potem se pač dobi neko opozorilo, zrihtaš dokumentacijo, da si vse en ok in to je to. Jaz mislim, da bo treba bolj strogo v to iti in da bi mogli oni to prevzeti. Oni se pa bojijo nekakšnih pravnih problemov s tem, prepovedi nekomu tekmovati ali karkoli dokazovanja tega. Jaz zdaj res gre za neko problematiko hranjenja ali to pač tako je in občutljiva tema, za katero pa definitivno je treba narediti korak naprej, ker mislim, da ko gledamo po televiziji predvsem dekleta, ki so presuha, je to slab pozor za mladino, ki se hoče ukvarjati s plezanjem. Ja, vsekakor, ne, ker ponavad za tako stvarjo je v zadi zares neka stiska, ne. Duševno, ja. Ki pa lahko tudi vodi v neke resnejše težave. Ne? Da bi pa tak dejansko... So znane mislim, zgodbe, ne? Se soočamo s temi stvarmi, imamo kakšno problematiko, tudi mi opažamo je druge veliko, ampak da bi se pa dejansko tak na treningih, ali pa kaj bo tak dejansko opaziti glede tega, ne? Pa ne morem reči, da bi... Ja, da ni pa to neka tabu tema, tako tisti, ne, to pa ba, časih je mečkem bila tabu, ampak ne, ni več toliko tabu. Jaz, če imam z enim športnikom problem glede tega, sem že sedel trikrat z njim za mizo in sma se pač o tem pogovorila. Zdaj, stvar je druga, da zdaj tudi mi na nacionalni ravni rešujemo ta problem in bomo uvedli pravila glede tega in bomo pač mogli v kolikor se nam bo zdelo, v kolikor bo pač zdravstveno osebje določilo, da pač je to pod nekimi mejami, bomo pač to ustavili. Pa odreagirali. Daj mi povej še, kako pa ti vidiš nasploh situacijo zdaj v športnem plezanju po olimpijskih igrah. A je tudi rezultat Janje in cel pomp, ki se je zgodil, pa nasploh, koliko je športno plezanje oziroma plezanje popularno. A se to pozna tudi na tistem delu, ki ga je neparkrat že nakazal? Ne? Kvaliteta zahteva svoje. To pa pomeni tudi finančno dovolj sredstev. A se poznajo uspeh oziroma uspehi celotne reprezentance, ne se nazadne, moramo biti korektni, ni samo Janja, ne, so tudi ostali športnice, športniki, ki so marsikaj dosegali, ne, se to vidimo. A se pozna tudi recimo pri nekih donatorjih, sponzorjih, v končni fazi tudi nacionalno panožne organizacije? Lej, rekel bom tako, spet odkar sem jaz začel, pa do zdaj se je spremenilo, ampak logično se je spremenilo. Se s tistim narjem, ki sem ga jaz 2016 dobil, da speljem sezono, lahko let zdaj speljem mogoče pripravljalno obdobje in potem zaključimo. Ali pa ga nim, ali pa sploh ne treniramo, pa hodimo samo na tekme. Zdaj je mečken drugač, ampak ja, še vedno imamo premalj, da bi lahko realizirali oziroma si zagotovili vse, kar rabimo. Ne. Daskrat in žal daskrat se tudi zatakne pri nekih stvarih, ko se ne bi smelo, mogoče, da bi lahko več plačali fizioterapevte. Ne. A pa je to mogoče... Da bi lahko večkrat neke postavljalce, ki imajo dan danes res visoke cene, že nekatere, zato ker jih vabijo na vse konce in so si cene postavili. Ne. In to definitivno vpliva na vse te priprave. Tako bom rekel, glede olimpijskih. Ja, na srečo, za Janjo se je verjetno spremenilo veliko. Žal za reprezentanco pa bore malo. Pa ne vem, če lahko rečem samo bore malo, mogoče lahko rečem tudi nič kaj. Mi zaradi tega nimamo mnogo sponzorja in zaradi tega nismo v državi dobili nič več denarja. In
Kako pa se morate zares trenerji sploh s tem ukvarjati? Imate koga, ki za to skrbi, kako to izgleda? Žal se moramo ful ukvarjati s tem. Ne? Pač, to, zelo veliko je pač vezano na to. Na koncu na izboru se moram glede zaradi stroškov na eno turnejo, ko bo zdaj Japonska in Koreja, bih mogoče vzel kakega več, pa se bom mogel tudi zaradi stroškov odločiti za kakšnega manja. Še dodatno težo, pa težko odločitev pa nosi to, glih to, kar smo se premenili v teh kvalifikacijskih, teh točkah, ki igrajo za kvalifikacijske tekme. Ne. In to zdaj je veliko enega tega, kaj zdaj naredita. Ne. Ja. Pa doskrat kar zarinemo. Ne. Bomo že nekako rešili. Ne. Ampak ja, pač žal, skoraj nobene stvari ne speljem, brez da bi imel finance v ozadju. A veš, glih prele smo gledali hotele, neki za priprave, mislim prele, prejšnje dni. In ni uno, pač to je official hotel, znam hotel. Ne. Koliko pa so kaj druge cene, malo pa to pogledati. Ne. Pač res se gospodarno probamo lotiti te stvari, ampak po drugi strani včasih pač moraš požreti tako je in pol nekje probati dobiti nazaj noter ali se čemu odreči. Je pa vsakič to, ker žal prevelik izziv in upam, da še dobimo kakega sponzorja, ki ne bo šel med strokovni štab ali pa ne vem kam. Jaz vem, ta prvi denar, ko bi ga zdaj dobil, bi šel v dvig budžeta za fizioterapije. To bi po mojem bil ta prvi korak in mogoče v root setting. Pa se slišal zelo osnove, ampak dejansko bi šlo v ta namen. Enostavno je šport na taki ravni, da so to stvari, ki potem odločajo na koncu. Ne? In ja. Res mem tega ne moč. Ja. In tudi sam zdaj veš, kako so se cene se dvignale, ja, bookingi, gledal sem že za Bern, hotele, ja. Ne, to je pač, to je ekstremno drago. Ne. In to na taki tekmi lahko gre denarja še pa še in oklesti ta budžet, ki pa pliva res lahko na celotno sezono. Na performance in to ja. Se samo sešteva, ne? Ja. Ja, ok. Daj mi zdaj pa povej še eno stvar. Koliko imaš pa ti še kaj? Nam rekel časa, ne? Ja. Sej, če sva začela, da si mladi očka. Koliko lahko plezam? Točno to. Točno to. Zelo imam borbe s tem. Bom iskreno rekel, ne samo zaradi časa, ampak tudi mečken zmanjka včasih ene energije, motivacije. Ne? Pač ti si greš zjutraj, ne vem, če grem zjutraj v Ljubljano na trening, pa sem tam 5 ur in da se pripeljem domov in pokosilam in malo se poigram z Mijo, se zelo težko pol še sam zmotiviram, da grem še mečkem pokaz. Sicer tako bom rekel, včeraj sem plezal, ampak plezam pa dost premal, imam pa skozi v glavi to, ja, moram več, nekaj narediti, se ti pravim, dol okleti imam fitness, pravim se tja, kdaj zapreti noter in če imam prost dan, pravim iti plezati, tudi moja Klara zelo rada pleza in me doskrat ona tudi pritisne, ajde, gremo plezati. Je pa malo teže, ko pa prej, ki je še vedno ta mala zraven. No, seveda. A te kdaj za Srbi, ki vidiš tvoje vrvance na treningih, ki tam mečejo po bolderih ali pa ki plezajo, greš še ti malo? Skos me to skrbi, ampak nijam več šans. Pač oni so tako dali. No, to, da bi bil v štihu, ne, naravno. Ne, v štihu itak ne, ampak to moš vedeti, da so tudi stvari so že tako težke, ne. Da so pač men zdaj, tako malo, ko jaz plezam, so mi dejansko pač ti balvani no, pa se je to že na rekreativnem nivoju, vidiš, v centrih, ne, ja, balvanskih, ja, ki so ja. Določeni problemi zapeljani, tako da mi, zdaj si lahko že rečem fosil, ne, še vstopiti ne moram. Ali pa ja. Te tekaški, ja, v ja, bolderi, to je... To vedno zdaj spet mečkem probam, zato da še sem probaš malo, oziroma jaz bom rekel, jo malo nazaj probam razvijati koordinacijo, zato ker sem kot mlajši bil zelo dober v koordinaciji, pač res sem v vsakom športu bil, ker mi je šlo, ne, zelo malo športa je bilo, da se ne bi znajdel. Zdaj pa to, ko sem toliko manj plezo, pa ko se je to razvilo, pa vidim pri sepa, ne, da je res pomembno to vzdrževanje tega, ker drugače mečkem zakrniš to.
No, seveda, telo gre po svoji poti leta, pa tudi delajo tak, da generalno, v glavi je še uno vedno neki projekti, neke stvari, ko bi jih rad zledal. Prav, želim si, da bi plezel na zelo, zelo visokem nivoju, da bi lahko lezel težke smeri. Jaz sem vedno sem rekel, a veš, če lahko plezaš težke smeri, lahko plezaš tudi lahke smeri. In je tvoj spektr ful širok, ne? A veš, če si ti toliko sposoben, da lahko plezaš samo lahke, pač težkih ne moreš, ne? Si ful bolj omejen. In to me je vedno motiviralo, ker potem pač a veš, če ti lezeš 8C+, lahko greš v kotečniku vse smeri, ko so tam. Ne? Če pa lezeš 6B, pa pač jih lahko greš, pač sam en del. Ne? Pa se že pri prvih smerih zatakne. Daj mi povej tudi tole, pred leti se spomnim, si me enkrat konc decembra poklical, to je zdaj že več kot 10, mogoče že 15 let nazaj boš povedal. Vse veš, kam grem, ne? Ne, ne vem. Ne veš, še, no? Si me poklical, pa si, zle, pa si rekel, eto, sem zategnil. Se je pa december bližu konc leta in si rekel štiri vrsta. Tako, tako je. Dej malo razložka. Takrat se mi je zdel to, tako, wow, a je to že sploh kdo naredil? Mogoče danes kakšen kruder to naredi, tako, malo za uspod, grdo rečeno. Definitivno. Takrat pa to ni bilo čistko. Ja, niti noben si mogoče niti zadal tega projekta, pa tudi mogoče ni bil toliko usmerjen vse to, a ne, da bi vse to počel, ampak ja, bil je ta, jaz sem si zadal ta nek projekt štir vrsto, da splezam, kak je že bilo 8A na pogled, 8C z rdečo piko, 8A balvan in 8A večer stežajno smer, ki mora biti neglih 100 metrov dolga, ne, malo daljši. Ja, ja. In potem se je tako razvil, da sem res me je že takrat čas mečkem po furu, pa sem že mislil, da nič ne bo, ampak sem pol na koncu leta zagrizo spet nazaj v to. Splezal vse razen tega multipiča, ne. Zato, ker to pač res nisem hodil, a ne, tok. Želel sem si pa pač zlez tega kupida v Paklenici, ne, v Ančakuku, ki me ga je prvič pelal, mogoče to me je še nekako dodatno vedno motiviralo to smer plezati, ker me je prvič Rok Šisernik pelal v to smer. Žal takrat niti nismo šla do vrha, mislim, da ker je burja ploščice ven pometala. Ne? Ampak smo pač nekaj plezala, mislim, smo na dvakrat šla, enkrat smo šla čez, enkrat ne. Pa jaz tega nisem več plezal, imel sem skozi še v mislih, da bi rad. In pa res takrat decembra za Božič sem se lotil, takrat sem šel z eno svojo punco v to smer, ni bilo fajn, ne. Mrzlo je bilo, res opuhal, ki smo plezala, pihalo je, pač ona itak šla to sem zaradi mene početi. Na koncu je vreme bilo toliko slabo, ona bila itak čist modra, na nogah, usnice, vse. Potem se je še nekaj zgodilo, da smo mogli domov, smo mogli pustiti projekt, pol je sreča. 30. decembra vskočil Jan Pinter Junge, ne, ki je rekel, valjda, grem s tabo, ni problema, a ne, jaz bom pač, ti boš pač vse vodil, ker jaz pač ne morem, jaz bom pa lepo za tabo plezil, ali pa kar že maro, bom najhitrejša, ne. In res smo prišla dol in potem se je še tako zgodilo, da je bilo slabo vreme, da niti 30. nismo mogla, ne, niso v park spustili. Še to. In potem sem sam molil Boga, da ni zamočilo vse skupaj in potem smo šla 31. zjutraj in sreča sem se cugel prvo zlezo, koliko je to 350 metrov, ne. Ja. Relativno za najo kratek dan, ne, pač za to vem, da eni mogoče to hitreje splezajo, ampak če nisi tok hiter, čeprav z Jungem smo bila kar hitra, zato ker je on pač tehnično, alpinistično zelo podkovan in je to on, to štand zamenjati, požemariti gor, to je res, jaz sem pa pač mogel sam plezati. In sem pač zlezel vse te cuge, prišla smo na vrh, rekla, ju hej, šla v dolino in se odpeljala vsak za sebe domov. Ampak štiri vrste je pa bilo. Ampak štiri vrste je pa bilo. Bilo je zelo dobra izkušnja in zelo videl sem takrat tudi, da rabi men tak projekt, ne? Da me to žene naprej, ne? To da imaš nek cilj in To je vedno lahko, ali pa ja. Je vir motivacije. Tako. Koliko pa danes je, vidiš tole sceno velenjsko, če tako rečem, plezalno, imaš kaj stika, ne samo z mladino,
Kaj pa s tvojimi buddy iz 90-ih ali pa kako ja. Še plezajo tako in... Ena dva sta še inštruktorja, ko delujeta na klubu. Ostali pa ne plezajo več, no? Ampak smo pa v kontaktu. Gremo na pijačo, gremo tamle veliki hodi neki drsat, hokej mečken špilajo, grem jih tja malo pozdraviti. Dobimo se vsake tok časa, tako da to ni, da bi stike prekinali. Ne hodimo pa skupaj plezati džavja, ne več. Tudi na kakšno boldrca osnovno šolo pa ne, žal ne, žal ne, jaz grem. Zdaj, prej na mogoče, ko sem omenil Šelja, ne, ja. Z njim se včasih dobim. Jaz sem tudi še prejšnja leta, zato ko je tam v Vipavi živi in grem v Vipavsko, sem šel parkrat k njemu za 4 dni. Pa smo malo hodila plezati, smo se malo podružili. Potem se pa mogoče spet ne vidimo par mesto, pa mogoče se spet slišimo. Obuje ta spomin. Tako. Tako, ker zdaj, ko imaš že toliko let za sabo in plezanja v zuni, noter, ko imaš izkušen z trenerskega, ne nazadnje tudi selektorskega področja, ko nazaj gledaš, ko si šel tudi skozi nek proces, tvoj lasten oseben, ne, pa tudi skozi neko, z nekega vodika reprezentance, če bi zdaj nazaj gledal, šnih 10-20 let nazaj, ki je spreminjal, ki je dodal, vse vem, da je to je zgolj imaginarno vprašanje. Še bolj bi treniral, pa še več bi plezal. Ja. Res, pač plezanje mi je toliko fajn, da v vseh teh letih, kaj glede plezanja, verjetno samo obžalujem je to, da sem v enem koraku začel manj in manj plezati. In na začetku je bilo tako lahko, nisem plezil, pa sem se hiter vrnil zelo na zelo visok nivo nazaj. Ne. Ampak ko narediš, ko se teh luken zgodi vse več in več, se pač ne moreš več vračati. To plus to, da si pač vedno starejši. In plezanje mi je toliko dober, treniranje mi je toliko dober, da mi je žal, da nisem še več tega počel, če bi lahko. Ne. Ne bi rekel, da sem zaradi tega kaj zamudil, kaj izgubil, sploh ne, še več bi potoval, še več bi treniral, še več bi plezil, še več projektov bi si namislil, še več bi se v klimberski družbi znašel, kar mi je vedno bilo ful prijetno, tako pa klenico sem včasih šel, pa se ne tako zaradi plezanja, se jaz kot nek, ko gremo multipiče plezati bolj tako za dušo vsake tok časa, ni da bi zdaj to bila moja neka lokacija, ampak to druženje v kempu, pa to, jaz se spomnim takrat, ko ste z akademci, ko smo eno leto bili skupaj, ne, ko sem spoznal to v bistvu bolj tvojo klapo takrat, če se ne motim, ne, pa bračko, ko je bil, pa, pa to, meni je bilo to pač najboljša paklenica, res smo se imeli fajn, čez dan se je plezalo, zvečer smo se imeli ful fajn spekli, kaj, zajebali smo se ful in zaradi tega sem predvsem tja hodil. Ja, dobri časi, družba. Ja. Kako pa, da te nikoli v višje stene zanesel, bolj konkretno? Sej ti več raztežajne, to si kar plezel, ne? Mislim. Neki sem, ampak se pravim, če sem se kake teklo, to drugače pa tako malo zadušil, nisem se pa nikoli temu nekaj posvetil. Ne? Da pa je v alpinizem, pa v hribe, se pa ni. Sem pa, ko sem bil zelo mali, gledal kak film, pa sem si puhal, ko gor dal, pa sem je zdelo, wow, kak fajn. Ampak ko se je pa dejansko res začelo plezanje, pa to me pa ni ta mraz, pa to pretegnal. Bolj, kako bi rekel, tam gre bolj, grajšt imam to krajšo pa bolj intenzivno stvar, ne, plezanja, kot pa tisto, ko moš biti res vzdržljiv, premagovati tudi čez sebe v drugem smislu, ne, se mi zdi zelo, zelo težko in zelo drugačno od tega, drugačni občutki so, drugačni, mislim, uspeh je uspeh, ampak drugačno zadovoljstvo, drugačna stvar in to me je dosti bolj potegnalo kot alpinizem. Nisem si predstavljal kot prvo mogoče v snegu nekaj ful čepet pa pol delati vzpone in tudi zdaj poprav meče in robim, ampak ja, zdaj vrhovi so se osvojili in gre dosti v plezanju težkih smeri na relativno visokih smereh, ne, in to je spet en kup enega mraza, logistike, težke opreme. Mene že v paklenici, ne, jaz grem pač res na minimum, jaz ne vzamem eno stvar v veliko steno osabo, ki je ne rabim, ne. Ja. Pač res, rajš
vse cuge vodim, ko pa da moram pol plezati z unim rukzakom. Ja, ta pa je lahko čas zelo velik. Še to mi povej, a imaš kakšno najljubšo plezališče ali pa kakšna smer, stena, ki ti je najbolj pri srcu? Pa definitivno to... sem pač bil vedno lokalc v Kotečniku, tako da pri srcu mi definitivno je Kotečnik, jemljem ga kot svojega, urejal sem ga, dobil sem se, eno leto se prav spomnim, ko smo z Luko Krajncem se dobila, pa smo vse one gurtne dol potrgala, pa nove gor dala, pa nove rapide, pa nove uponke, tam po Lukni Mečkena, ne, ker smo tudi midva tam ful veliko plezala in mi je to bilo super in pač res Kotečnik jemljem kot svoj, ne. Tudi dostkrat, če sem tam mogoče, zdaj me pač ne pozna več toliko ljudi, ko tam plezak se jaz malo manjka tam pojam, ampak vedno prej je pa vedno bilo, se hrena vpraš zihar ve, a ne, pač se mi zdi, da sem vse smeri skoraj na pamet vedel, pa jih ni malo, ne. Ampak prav tako sem šel pa, sprva ne, v Mišjo Peč, sprva mi je bilo, ker sem pač bil iz Kotečnika in se smeri relativno nižje, napram Mišji Peči, ki mi je bilo tako, wow, stena mi je bila velika, visoka, bolj zdržljiva, ne toliko intenzivna, ko, bolj na bolder, ko v Kotečniku. In mi prvo, me ni čist potegnilo, šel sem vedno tja, ni me čist potegnilo, ampak pol, ko sem pa enkrat začel te daljše smeri les tam, sem pa videl, da mi je to pač ful dobro. Tako da tudi to, težko rečem, eno plezališče ful dobro. V čem zdaj študiram, mogoče zdaj, ko imam družino, pa je Mija zraven, študiram mogoče skozi pogled malo, ki je bo logistično, ful fajn. Zelo veliko sem hodil v Fontainebleau, v Francijo, na Balvane in tudi to imamo v planu iti. Sta malo in upam, da čim prej, zato ker tam je pač res enostavno z otrokom iti okrog, pa se res naplezati. Ne. Drugač pa ja, zelo smo tukaj lep je pri Velenju eno novo plezališče, ki smo ga opremili. V bistvu ga je... projekt OSP opremo na novo, bilo je to našo staro plezališče, ki je mečken zamrlo in potem nekako jaz jih smo se malo skontaktirali in so potem naredili tukaj pri nas tečaj za te opremljavce smeri in so nam eno lepo plezališče zrihtali in imam tudi tam nekih projektov, ko bi se jih rad lotil in mi je res dobro, da imam tole predvrati plezališče in mi je vse to, Hueco Tanks Amerika, super, noro, res. Bolderi. Ja, pač res fajn. Ampak bom spet rekel, ni muz, da so bolderi. Jaz pač oboje enako rad plezam. Oboje mi je fajn. Tako da... Se pravi, če hočem beto za Guerniko, moram nekaj tebe dobiti. Lahko je mikrobeta. Mikrobeta, ja. Ja, ok, Gorast. Hvala za vse tole. Pa veliko sreče najprej doma, da bo vse tako, ko mora biti in pa sveda tudi na tvoji poklicni službeni poti. Ja, hvala lepo, da ste se oglasili, pa da smo se malo pogovorili pa pozabavili.